Še enkrat pozdravljen, Matej, me slišiš? Si se uspel pridružiti z mikrofonom? Slišim ti mene? Ja, prav dobro, ti slišim. Štima, na žalost. Te slišim dosti boljše, kot so Mavericksi igrali v prvem polčasu, ne? Dosti boljše. Ja, katastrofa. Se ne vem, sem zdajle gledal malo preletavo tole statistiko, preden so začela Space na hitro, mislim, tisto, kar seveda bode v oči, je predvsem porazna druga četrtina. Samo 8 točk v drugi četrtini, tudi 22 točk v eni oziroma v prvi četrtini je pod njihovim, daleč pod njihovim povprečjem to sezono. V drugi polčas so dobili 67 proti 53, ampak so po prvem zaostajali že skoraj za 30 točk, 26 točk po prvem polčasu in dosegali predvsem samo 30 točk. Obramba ni bila toliko slaba, na koncu so dobili 109 točk, tudi v polčasu 56 točk ni preveč od Clippersov, recimo, je nekje na tistem, kar je za njih zadovoljiva mera, ampak samo 30 točk v prvem polčasu, ne vem, mislim, jaz sem vedel, da se, jim črno piše, da ni dobra tekma, da zna biti eden od tistih dni, o katerih so pravzaprav govorila na Spaceu pred tekmo, mislim, govorila so o tem, da lahko se zgodi tekma, kjer nič ne zadane, zgrešiš odprte mete, na drugi strani nasprotnik zadeva težke mete, tudi preko rok, dvignjenih rok obrambnih igralcev, ampak nisem pa pričakoval, da lahko dajo samo 30 točk v enem polčasu. To je eden od, mogoče celo, no, nisem zdajle pogledal še statistiko, ampak mogoče celo najslabši ofenzivni polčas v dobi, Lukatovi dobi v Mavericksih, odkar je on tam. Ne samo v playoffih ali pa v rednem delu sezone, ampak na vseh tekmah. Kaj reči o tej tekmi? Vsaj od začetku, če gremo od začetka, seveda. Clippersi so odigrali v bistvu edino logično brambo, ki lahko odigraš proti ekipi, kot so Mavericksi, ki so po prvi polovici sezone opustili odvisnost od trojk in se obrnili bolj na točke v raketi in bili v tem odlični v drugi polovici sezone. Napad je padel, ampak obramba je toliko zrasla, da se to ni poznalo in Kyrie in Luka so lahko rešili vsako tekmo. Kaj narediti proti taki ekipi? Točno to, kar je Ty Lue naredil že od samega začetka, zapreti raketo in upati, da igralci Dallasa zgrešijo dovolj trojk, da naredijo na začetku eno razliko. S tem, da je bil tukaj ključen, odličen začetek Hardna na drugi strani, ki mislim, da je zadel 4 trojke zapored in ne kaže čisto nič posledic po poškodbi rame in mislim, da je tudi stopalo. Ga je nekaj motilo v zadnjih par tekem. Očitno mu je počitek od konca sezone do začetka prvega kroga zelo, zelo dobro služil. Žal, še posebej Luka tu ne, ki je bil vsaj v prvi polovici, mislim, v prvem polčasu, je izgledal kar malce nemočen. Mislim, da je metal 1-7 trojke v prvem polčasu. Zelo malo je šel pod koš, ni bil toliko agresiven, kot smo od njega navajeni, še posebej glede na to, da on vsako prvo četrtino začne zelo agresivno, zato da pride v ritem. Kyrie je stal ob strani, gledal in do drugega polčasa v bistvu pustil, da bi Luka prišel do enega svojega ritma, ali z zadevanimi trojka, ali s podajami. Sicer niso pomagali niti... Veš kaj, sem to se želel dodati, ker omenjaš Luko v prvem polčasu. Se mi zdi, da je prevečkrat recimo iskal podajo na trojko ali pa v določenih situacijah tudi lob, ko bi lahko sam zaključil. Je imel možnosti za prodor, za sam zaključek, se mi zdi, da je mogoče bil celo premalo agresiven pri iskanju svojega koša v prodorih predvsem in vrgu preveč trojk, ko je šel pa v prodore, pa preveč
Mislim, preveč. Seveda rabiš razigrati soigralce in taktika, da na začetku tekme razigraš soigralce, ni napačna. Ampak dejansko je imel par opcij, ko bi lahko sam relativno lahko zaključil, pa se je odločil za podajo, recimo na trojko. In to se mi je zdelo, da je absolutno preveč delo v prvem polčasu. Ampak oprosti, nadaljuj. Tako da ni pomagalo niti to, da so tudi drugi igralci precej grešili za tri, tudi Kajri ni bil najboljši za tri v prvem polčasu, v drugem precej boljši. Ampak mene po pravici povedano strani samega Dallasa me najbolj negativno presenetila odsotnost agresivnosti Luke. Jaz na takega Luka v prvem polčasu nisem bil navajen, kajti v drugem Po trade deadline-u, ko so začeli igrati z Geffordom in Derek Jones Jr. v prvi postavi, Luka ni igral nikoli tako, ne bom rekel lih pasivno, ni bil pasiven, ampak bil pa premalo agresiven. Kot da bi pozabil prestaviti v tisto prestavu play-offa, vsi drugi okoli njega pa so to naredili, imel je manj prostora za prodiranje, imel je manj prostora za pregrabanje, za stepeh trojke, po drugi strani pa ga je Harden ves čas lovil v napadu in Luka je ponovadi končal ali na Hardenu ali na Paul Georgeu, ko so imeli žogo v roki, kajte želeli so ga seveda čim bolj utruditi. Ja, ne, mislim, v bistvu na koncu ena mogoče, a veš, na koncu tekme so odkrili nekaj stvari, ki bi jih lahko uporabili na naslednjih tekmah, ki so bile pozitivne. Small ball peterka s Kleberjem je dosti bolje delovala kot visoke peterke in ravno to me je tudi presenetil. Ti si Hardna izpostavil, jaz bi pred Hardnom izpostavil Zubca. Jaz bi v Zubcu od začetka tekme, ko je preprosto prelahko v postu proti Geffordu prihajal do košev, in tukaj je recimo, ok, vzeli so pick and roll Luke Geforda, Luke Livelya stran, si omenil zgoščevanje obrambe Clippersov pod obročem in riskiral potem, da bojo zgrešili pametno, riskiral Lu s temi odprtimi trojkami seveda, ampak da je Zubac ena na ena v postu tako lahko prihajal do točk, na koncu je končal Zubac z 20 točkami, 15 skoki in se skoraj košek statistika, s tem, da je vse to v bistvu dosegel že skorda v prvem polčasu oziroma v prvih četrtinah. Na koncu, ko so se odločili za manjšo peterko, ni bil učinkovit. Recimo v zadnji četrtini potem Zubac ni dosegel nobene točke iz igre in igral samo 4 minute, ko je Kid se odločil za nizko peterko z Kleberjem na centru. In Kleber je recimo tudi končal potem na tekmi, če gledamo plus minus statistiko, za katero je seveda vedno treba povedati, da za eno tekmo ni najboljši vzorc, ampak je pa še en tak data point, ki ga lahko uporabimo in je Kleber bil plus 6 v 26, skoraj 27 minutah igre, predvsem seveda na račun te dobre igre v drugem polčasu in na račun te dobre igre je potem tudi Luka, recimo v 43 minutah končal s plus 3 na tekmi, ki so jo izgubili za 12 točk. Tako da ampak predvsem te Kleberjeve minute so bile dobre, pa Josh Green. V tem smo pa spekulirali, če se spomneš, Marko, na Spacih, ko smo ravno debatirali o tem, kdo bo deveti igralec v rotaciji. Kdo bo tisti deveti igralec po minutaži, ki bo dobil priložnost za 8, smo jih vedeli, da bojo v tej ožji rotaciji. Za devetega smo pa potem debatirali. Tim Hardaway Jr. ali Josh Green. In Tim Hardaway je bil zdaj bolan nekaj časa, ni bil tudi z ekipo, prišel kasneje v Los Angeles in minute Josha Greena so bile neprimerno bolj učinkovite. V 9 minutah, predvsem na račun dobre igre v zadnji četrtini, je bil plus 11, medtem ko je bil Tim Hardaway v 15 minutah minus 10. In
tudi rotacije, ki da so bile malce spremenjene na tej tekmi. Lukov počitek je prišel malo prej, v drugi četrtini dva, medtem ko na drugi strani moramo reči, da je Lu praktično brez napak odvodil tekmo. Mislim, Marko, nisem 100%, moram še enkrat pogledati, se pa bomo tudi videli tracking statistiko, ampak po spominu se mi zdi, da so Clippersi zadeli čisto po vsaki minuti odmora. Izrisana, narisana akcija, izdelana akcija, ta je Lua, vsakič, ko je bil na led, prekinil to s timeoutom, narisal akcijo in potem šolsko tudi odigrana akcija in so prišli več ali manj do, ne bom rekel, lahkih košev, ampak lepih priložnosti za koš in mislim, da so čist po vsakem timeoutu zadel koš, ko je Ty Lue pač vzel timeout in izrisal akcijo. Ja, eden izmed Dallasovih navijačev iz Amerike se je vprašal na to, to že kakšen mesec nazaj, se je na Twitterju vprašal, kaj imajo sploh Clippersi, kje imajo sploh prednost pred Mavericksi, ko tako dobro igrajo. In sem odgovoril samo z eno besedo, coach, in nazaj, fuck. Točno to se je žal zgodilo. Zdaj smo že omenili Luketa, omenili smo slab začetek, dobro igro Hardna in Zubca. Preden gremo na druge stvari, bi samo še to omenil, da je Gafford enostavno premajhen, prenizek za Zubca, premalo močen. Mislim, da bo Sem paše. Marko, Ja. boljšo obrambo je igral proti Jokiću na tekmi proti Denverju kot danes proti Zubcu. Jaz Tako mislim, da, da a se je veš. bal, da dobi prehitro favle, tudi Zubac je šel na njega, ali da bo dal koš, ali pa da ga bo spravil v neke favle težave. Ampak jaz mislim, da Lively, čeprav tukaj piše, da je minus 19, ampak to je večinoma pri delu na prvem polčasu, ko so vsi slabo igrali. Lively je večji, tako da mislim, da je on bolj primeren za branjenje Zubca in jaz mislim, da bi Kid lahko začel z Livelyjem v drugi tekmi. Ne vem, no. Mislim, je pa toliko močnejši Gafford v primerjavi z Livlijem, da ga lahko, se mi zdi, da je Zubac ni imel tudi z Livlijem kakšnih bolj konkretnih težav. No, oba sta odigrala, ampak ravno to, oba sta boljšo obrambo odigrala proti Jokiću, ko so igrali proti Denverju, kot na tej tekmi proti Zubcu in tudi recimo potem s klopi Plamliju je Plamli nekaj dobrih minut odigral, ker so ga slabo zapirali pod košem, prišel do nekaj skokov, tako da ta fizičnost, fizična igra pod obročem, tukaj so v prvem polčasu povsem nadigrali Clippersi, Mavericks in tega preprosto nisem pričakoval, ker sva na Spaceu pred tekmo debatirala, sem rekel, ok, ne bom jezen, če se ravno to, če se Harden strga, če zadevajo pač težke mete, ampak samo hočem videti borbo in primeren odnos Mavericksov. In tega vsaj v prvem polčasu nismo videli. V prvem polčasu so, mislim, še posebej tista druga četrtina je bila dizaster. In mislim, da ravno tisti dodatni počutek Luke v drugi počitek Luke v drugi četrtini, kjer je Tim Hardaway prišel v igro, tam je bilo nekaj minut črnih. Zraven je bila pa še tam v tistem obdobju tudi tista trojka Ona oziroma trojka je, favel. ja, bože. Favel na Ja, bože. trojki, domnevni favel, Kleberja ni bil Ko favel. ne bi fal, ne. Več kot očitno smo to videli. Vsi igralci so takoj zahtevali challenge Kida, Kid ga ni uporabil in je imel recimo še en out, je bil več kot očiten, tudi od dvoboj Kleberja, pa se zdaj ne spomnim, od katerega igralca Clippersov žoga odbila v out in je bil dosojen out za, mislim, žoga Clippersom, tudi očitna napaka. Mislim, ni uporabil nobenega challenge šele potem na koncu, ko ni bilo, oziroma ga sploh ni na tehni, če se ne motim, To uporabil. je bila ena izmed napak, napak je bilo dosti z strani vseh in Lukete, mogoče še najmanj Kajrija, ker on je res dobro tekmo odigral, ampak da... Sem tudi Kajri je počasi začel, ali še oba z Luko sta imela v drugem polčasu v bistvu boljši, predvsem boljši, dober drugi polčas Vem, samo odigrala. se veš, da Kajrija ponavadi vedno pusti Luko v prvem polčasu večino časa Mislim, tako njega, je ne? bilo, ja, tako Veš, zdaj v rednem ja. delu je ponovadi Luka bil tisti, kot pravijo Američani, tone setter,
ki je agresivno iskal svoj koš, ampak se mi zdi, da ravno, ne vem, je bil mogoče načrt tak, da je preprosto preveč podajal in se zanašal na mete iz razdalje, namesto da bi zaključeval pod obročem v situacijah, ko bi lahko, že spet, obramba je bila zgrošena v raketi, ampak je imel situacije, ko bi lahko sam zaključil in kljub temu iskal, recimo, podajo. Ne bom rekel nepotrebno, ampak pomembno je, da začneš res dobro. In več kot očitno, Mavericksi niso bili razpoloženi od samega začetka. In to je ena nevarnost za naprej. Namreč ravno to, oni so nekaj meta iz razdalje, oziroma met iz razdalje na določen način žrtvovali za boljšo obrambo in več točk v igri pod košem, v igri z rakete, v pick and Tako roll. je, ja. In na tej tekmi je to dejansko ugriznilo v rit, po domače povedan, ker koliko so na koncu metali trojke, no, so prišli do 30%, celo nekaj so zadeli, že spet Luka in Kari v drugem polčasu. Ampak če damo Luko in Karija stran, je preostanek ekipe za 3 metal 1,4, 1,7, 3,14, 3,15. 3,15 so vsi ostali igralci, poleg Luke in Kyrieja, s tem, da večina teh trojk je bila odprtih, je bila neoviranih. PJ je dobil kar nekaj neoviranih metov, Maxija sploh ne pokriva na trojki, je dobil tri zgrešil, tako da glava boli. Tako da. To je problem. Mislim, morajo bolje metati za tri. S 30-odstotnim metom, ne glede na to, kako dobro obrambo imaš, še posebej, če nasprotnik na drugi strani meče 50-odstotno za tri, take tekme že sam na trojki pogrneš. 8 trojk več so zadel, to je 24 točk. Tako da 24 točk minusa, samo na trojki si toliko v minusu. Na koncu je bila, so celo po slabem prvem polčasu nekje izenačili točke v raketi 32 proti 36 za Clippers. 4 točke več v raketi, to ni tragično, ampak ja, njih so limitirali, ker so dajali po 50 ali pa 60 točk v raketi zdaj. Tako da na koncu sezone, ko je bilo to njihovo glavno orožje. In seveda smo vsi ravno govorili o tem, kako je to v bistvu dobro, ampak zraven sva pa midva tudi govorila oziroma opozarjala na to, da mislim, mora biti med saj tam 34, 35, 36 odstoten, 35, 36 vsaj. In aj, že 3 trojke več, če bi zadel na tej tekmi, je to drugačna zgodba, recimo. Tako da. Pa ne samo trojke, ampak spomni se, Lively je zgrešil en lob. Hardaway je Tudi ja. čisto sam pod košem zgrešil zicer. Potem Gafford je zgrešil eno zabijanje, ko ga ni Tako, noben tako. fauliral. Tle je takoj 6 pik, po drugi strani, le, mene vsaj veseli, da sodniki niso preveč požirali piščalke, ker ko sta Irving in Dončić začela agresivno igrati v tretji in zadnji četrtini, sta upravičeno dobila kar nekaj prostih metov. In če pogledaš, recimo, Irving pa Dončić skupaj sta imela 17 prostih metov, na voljo cela ekipa Clippersov pa le 13. Skupna razlika je 33 prostih metov Dallasa proti 13 Clippersov, torej 20 prostih metov plusa v prid Dallasa, izkoristili so jih samo 25, kar je še vedno 14 pik plusa za Dallas, ampak tiste trojke, ki si jih že omenil, Ja, ampak so mislim, že naredile spet, kot si razliko. rekel, to je bilo predvsem na račun te bolj agresivne igre v drugem polčasu, ker v prvem je bila razlika v bistvu 14 proti 10 v prostih metih. Tako da skoraj da celotna ta razlika se je naredila potem v drugem polčasu. In seveda, ko si enkrat, ko zaostaja že v polčasu 26 točk, moraš potem do konca odigrati praktično brez napake, da če želiš spreobrniti rezultat ali pa se vrniti v tekmo. In to jim ni na koncu ratalo, ampak še vedno nekaj pozitivnih stvari smo lahko videli potem v drugem polčasu, predvsem v zadnji četrtini. In tukaj lahko morda iščemo kakšne pozitivne stvari za
naslednjo tekmo, čeprav seveda prvi polčas, je pa razkril ravno vse te pomankljivosti, o katerih potencijalne pomankljivosti, predvsem ko gre seveda za met Dallasa, o katerih smo pa tudi že dosti govorili. Največja stvar, ki jo odneseš iz drugega polčasa, in to je edina pomembna, je, kako je treba igrati celo tekmo in ne samo en polčas. Kaj me tudi zanima, se vidim, da se je Matic tudi pridružil, pa mu bomo dala besedo. Nažalost se oglaša bolj pogosto po porazih, ampak... Zdaj si ti začel. Dajmo počakati, okay, kaj ima za povedati in ga potem... Vsega sam malo odražam, ampak ne, hotel sem sam še to dodati, pred Maticu dala besedo, da v zadnji četrtini je Luka ves čas v bistvu skorda pokrivo Hardna. In zdaj, a bi ga, a viš, Harden je bil 1-3 v zadnji četrtini iz igre. Edino trojko, ko je zadel, je bil tisti switch s PJ-em, ko je slipal po skrinu Paul George, in je bil PJ malce pozen pri pokrivanju Hardna, ko bi mogel malce bliže prej skupaj. To je bil tisti fake screen, ja. Ampak v izolaciji ga je pa Luka dobro pokrival. Zdaj, jaz se težko predstavljam, da bi od začetka tekme Luko nucal na tem, da bi se mogel preko blokov v pick and rollu prebijati na Hardnu. Ampak lahko bi pa malo več to že vse en v prvem polčasu probal, no. Mislim, je mogoče še ena dodatna stvar, ko vse en ima maso, a veš, Harden pa ni tako hiter, da ga Luka ne bi mogel pokriti, no, in je to tudi mogoče, no, se pravim, če že iščemo kakšne pozitivne stvari za naslednjo tekmo ali pa kakšne mehne stvari, ki nam lahko dajo razlog za optimizem, je to mogoče tudi ena, ampak verjamem, da bomo zdaj slišali še kakšen razlog, zaradi katerega moramo biti bolj pesimistični. Izvolim, Matic, živa. Pozdravljam. Ja, en lep večer vam želim. Kako smo? No, no, dej, povej svoje, kar imaš zapovedati, če pa misliš dražiti, pa lahko kar greš. Izvolim. Ej, jaz mislim, da je Matej skoraj že na mesto mene vse povedal, preden sem že sploh kaj začel. Kaj ste omenjala težave, da so bile Luka, Kit pa trojke, ne da? Tako je. Ja. Mislim, jih je bilo še več. Omenil sem precej stvari zdaj. Prvo, dal sem en tweet, za katerega mislim, da se lahko vsi strinjajo. Bomo še jih prebrali, ja. Ja, mislim, da če ga Marko poveš, da boš videl, zakaj, o čem govori. Mislim, da so se tile igralci, tile omenjeni, ki se imenujejo, niso Luka Dončić pa Kyrie Irving, so se enostavno malo prestrašili, ne, kaj se bo zgodilo danes, ne. Po moje niso bili pripravljeni na playoff time, sploh nekateri, ki še v življenju niso videli playoffa, kot so Ruki, Lively pa Gafford in Washington, ki sta celo kariero praktično v slabih klubih. To je bila prva težava, ker pač, ne, ni to bilo, sploh mislim, da zdaj več ni smešno na to, kar se me je norčeval Matej, da je Zubac boljši od Gafforda. Mislim, da smo to videli danes na odprti sceni. Druga stvar... Mislim, ne, po eni tekmi, in to sem povedal na Spaceu pred začetkom... Čisto, ko ti omenil, da je manjka peterka za Kleberjem način, je čakal konc. Čakal sem vse te pretirane reakcije, kot je ta tweet, ki si ga objavil, po eni tekmi, po prvi tekmi. Bomo videli, kako dost, bo... A veš, kaj je problem ta tekma? Čakaj, da ti povem, kaj je problem te tekme. Ta tekma je bila brez Kawhija. To tekmo bi Dallas moral dobiti. In to je zdaj težava za Dallas naprej, ker zdaj, če se vrne Kawhi, kar ba je, da se bo, je to čisto druga serija. In mislim, da so šli v to tekmo, kar sem jaz presenečen, malo v smislu, lahko čemo, ne? Glede na to, da smo imeli Dončića pa Kyrieja, najboljša dva igralca na igrišču, praktično, in so pač mislili verjetno, da bo to ena izmed, da ne bo tako težko, kot se je izkazalo, ne? Pol smo pa videli, ne? Clippersi imajo bench, Clippersi imajo potem tudi, ko grejo igralci dol, jim lahko držijo to konstanto za Powellom, tudi z Westbrookom, z njegovimi prodori. Plumlee, Zubac, imata podoben stil, ne mogoče v postu pa v scoringu, ampak se znata postavljati, znata podati, znata bereta lepo igro, ko dobita žogo.
Tako da, se pravim, to je bila ena izmed tega, kar sem se bal tudi za Dallas v celi seriji. Da bodo tile igralci, ki še nikoli niso videli play-offa, enostavno, ne, rekli, to pa ni za nas, ne, tako kot lani recimo Cleveland, ne. Pa še tretja stvar, ja. Jason Kidd pa Tyronn Lue, ta tekma ni na Kiddu. Ne glede na to, kako hočete obrniti za to, če ti tvoj najboljši igralec... Noben hoče obrniti. Ne, samo hočem povedati. Kdo je bil boljši trener na tej tekmi? Kdo je imel taktično boljšo pripravo? Tu se ni šlo. Ni, se ne moreš odločiti. Kot ti, med Tyronnom Lueom in Kiddom se na tej tekmi nisi videl razlike. Ko ti najboljši igralec kompletno razpade v prvem polčasu, ne moreš ti nič narediti glede tega. Če Luki ni za igrat oziroma ne zadeva košev, kaj ti lahko to kit naredi? Povej mi. Mislim, najboljši igrač se razpade. Si si videl, koliko odprtih metov je predelil za tri? Absolutno se strinjam, ampak ni dal košo, nažalost. Kaj lahko to kit naredi? Kit lahko precej naredi z rotacijami, primernimi peterkami. Lahko bi poskusil z Joshem Greenom že v prvem polčasu s Kleberjem in Small Ball peterko že v prvem polčasu, ko je videl, da Zubac dominira in da ne dajejo košev. Tiste prilagoditve, ki jih je naredil zelo pozno potem, bi lahko mogoče probil že v prvem. Predvsem pa ja, recimo momenti, kot ko se je lomila tekma, ko je bil v naletu in dobi Harden tri proste mete, ki bi challengeil in bi dobil ta challenge, če bi challengeil. Vse to so detajli. Pa že spet, Tyronn Lue po vsakem timeoutu je njegova ekipa dala koš. Če ti ne vidiš razlike med Kiddom in Lueom na tej tekmi, potem mislim, da nisi objektiv. Pa ne rečem, da je Kidd glavni razlog za poraz. Ampak ko govorimo o vseh razlogih za poraz in naštevamo te razloge, je zagotovo Kidd eden od teh. Oziroma, je bil Lue na tekmi več kot očitno boljši. Boljša priprava na tekmo, boljša taktična izvedba, ne nazadnje je pa v bistvu... Ja, izvoli. A ja, sem mislil, da je nekdo... Jaz nisem nič rekel, ne, poslušam te. Ne. V bistvu, mislim, da sem rekel, kar sem želel. Ok, mislim, ja, je problem, tudi to, kar si omenil, Matic, da nekateri igralci Dallasa nimajo izkušen iz play-offa, ampak Washington recimo je odigral fantastično obrambo na Paul George'u. Derek Jones Jr., kateri je igral samo 18 minut, ne vem točno zakaj, je tudi odigral zelo, zelo dobro obrambo. Moti me, da Gafford ni enega skoka v 14 minutah uspel pobrati, Lajvni pa samo 4 v 19. To je ta fizična dominanca. Gafford, zdaj jaz ne morem... Ampak veš zakaj tudi, prosti Matej, veš zakaj tudi. Zato, ker so v zunanjih položajih so vsakič, ko je kdo od Clippersov podaril, ga je mogel prevzeti en od centrov, kar pomeni, da je center Clippersov, torej Zubac ali pa kasneje Plamni, je imel prosto pot pri ofenzivnih skokih, ker ga ni noben pokril. In tudi rotacije so bile prepočasne pri teh utekanjih. Pa slabe rotacije. Večkrat se je zgodilo, da je Kyrie, dvakrat v prvem polčasu, da je Kyrie roteral na Zubca pod obročem. Kako lahko Kyrie, najmanjši igralec Dallasa, je tisti, ki mora rotirati na centra pod obročem, če njegov igralec pomaga na korner trojki. Recimo, to so stvari, ki jih je treba na treningih pred tekmo dodelati. Preprosto se ne sme zgoditi, da najmanjši igralec rotira na centra pod obročem. Tukaj mora biti, mislim, sej, miskomunikacije se dogajajo, mislim, napake v komunikaciji, slaba komunikacija se dogaja tudi spontano, naravno med tekmo. Ampak se mi zdi že, mislim, vidiš, da Dallasu se je letos, se preprosto tudi v prejšnjih sezonah pod Kiddom prevečkrat zgodi, da se zdi, da ne pridajo pripravljeni na tekmo mentalno. In jaz ne bom zdaj tukaj, kot je ta Sale tvitnil njegov tvit, da so, če citeram, da je Dallas ekipa nabijena šupcima. To so sve težke kartončine od igrača. Mislim, ni res, ker imamo dovolj velik vzorec s tekem, kjer so igrali dobro. Kjer so igrali bolje, tudi v obrambi. Ne govorim samo napad. To smo omenili. Dallas je žrtvoval nekaj napada,
nekaj meta, predvsem specifično iz razdalje, na račun boljše obrambe. In da Gafford, se si gledal Matic, Denver fan, si gledal tekmo Dallasa in Denverja in si videl, kako dobro je tam Gafford, če govorimo o vzorcu ene tekme, kako dobro je tam Gafford, pa tudi Lively, kako dobro sta odigrala ja, v obrambi proti Jokiću. In nobene ne bo prepričal, da ne moreš dobro ne bo, odigrati. Zato, ker si fan Luke. Daj sem fan Luke, kaj ima pa Luka zdaj Denver, s tem, Denver, o čemer govorim? Dej Denver v play-off, play-offu proti Dallasu. Kaj misliš, da se bo ponovila tekma iz regularne sezone? Denver bo pokazal Dallas ko en valjar. Zato, ker v regularni sezoni se Denver ne trudi toliko kot v play-offu. Bravo. Predružil se je... Zato je bullshit, isto tekmo so hoteli zmagati. Seveda bi jo mogli. Okay. Bi jo mogli na koncu. Ampak niso igrali tako trdo, kot znajo oni to igrati v play-offu. Tisto je bil najslabši Dallas, ki je skoraj izgubil Dallas tisto tekmo. Najslabši Denver, kaj je bil možno. Pa je Dallas skoraj izgubil tisto tekmo. Veš, kako je Dallas zmagal. Najslabši Denver reče, da je bil to najslabši Absolutno. Denver. Absolutno. Ja. A ti dam številke ponovno, Jokić je dal 16 pik. Ravno o tem sem govoril, da sta Lively in Gafford odigrala neprimerno. In kaj se je moralo zgoditi, da je Dallas zmagal komaj tisto tekmo? Čeprav spod ne vem, kaj ima tista tekma point. Jaz sem šokiran, dejansko sem preveril, zdaj kaj je Marko rekel, ne morem verjeti, da to res Gafford nima skoka na tekmi. A veš, mislim, to je moral. Lahko je zdaj. Ja, izvoliš ga. Mislim, da je bil največji problem v vsej tej situaciji, ker Mavsi niso igrali svoje igre. Se pravi, koliko je bilo teh shortcutov v paint, koliko je bilo na primer misliš pri napadu Clippersov? Ja, tako ne pri napadu Mavericksov, koliko je bilo shortcutov v paint po bloku. Zelo ja, malo. Mislim, da je bil samo en L-up, ko ga je dal Kyrie Lively-u in mislim, da Dallas danes ni igral svoje tekme. Se ni mogel, ker mu je taj lut on omogočil. Pa tudi načeloma bi lahko igrali svojo tekmo. Mogli bi igrati. Luka je velik svojih pasov devo ven, ko bi jih lahko na primer zaključeval ali pa podajal na centra, da bi razigral centra. Kaj, Zubac je kar dober rim protektor, še posebej proti Gaffordu in Lively-u. Kot je rekel Matic, še nekoli niste igrala v play-offu. By the way, proti Gaffordu Zubac je na zadnjih petih tekmah proti Gaffordu zgubil in je Gafford nadigral Zubca na zadnjih petih medsebojnih tekmah. Matej, in točno to, Matej, in točno to, to je argument, točno to je argument proti tebi, ko govoriš, kako je dobro igral proti Denverju Dallas. Ok, Gafford je zmagal ne vem koliko matchupov proti Zubcu v redni sezoni. Evo, pride playoff, kurc, ne? To je to. Ja, lahko Kleberja igramo, a ne? Jaz bi se v tej diskusiji pridružil Maticu, ko je rekel, da sploh ni pomembna tekma Dallasa proti Denverju. Ker trenutno igra Dallas z totalno drugo ekipo, ko pa je Denver sam po sebi. Ne, ni pomembna. Pomembna je samo zato, da želim povedati, da lahko Gafford igra bolje v obrambi. In je tudi eden od teh igralcev, ki so ostali veliki dolžniki po tej tekmi. Ko smo govorili pred to serijo o centrih, smo govorili ravno o tem, da je to lahko ena prednost Dallasa, Gafford in Lively. In da je small ball, da bo morda Tyron Lue primoran igrati z nižjo peterko proti višji postavi Dallasa. Tukaj se je izkazalo pa ravno obratno. Noben me ne bo prepričal. Jaz sem gledal Clippers zdela na konc sezone, Zubac tudi ni dober igral. Dober, playoff je drugo kot redni del sezone, ampak vemo, da je pomembno tudi, kako zaključiš redni del sezone in nikoli nobena ekipa, ki je porazna v rednem delu, ni pol odlična v playoffu, niti ne pride v playoff in obratno seveda. Tako da, mislim, ni nekem vzorcu rednega dela, na čem moramo bazirati naše predikcije, napovedi in debate. In tukaj težko, lahko se gotovo govorimo
Težko je bilo prikliniti, tako ali tako. Tukaj smo pa govorili o tem, da v tej postavi Dallas ni nikoli še igral proti Clippersom. In dejansko tukaj po tradu za seveda PJ-ja in Gafforda, če nismo videli te verzije Mavericksov proti tej verziji Clippersov. In jaz sem absolutno mislim, Zubac ni center, ki lahko serijo, celo serijo daje 20 točk in 15 skokov. Če pa bo tako dominanten proti Dallasu, ja ne, pol pa, ne vem, pol pa un tweet, ki ga je Matic na limu, pol ima pa voja prav, pol so pa res šupci in mislim, absolutno ni, ampak preprosto smo več videli od njih v rednem delu sezone. Jaz bi sam tu izpostavil, da pač to je prva tekma. Velik Dallasovih igralcev, za velik Dallasovih igralcev je to prva tekma play-offa na splošno. In jaz mislim, da iz te prve tekme ni treba delati nekega big deala. Pač pokazalo se je, ki so minusi Dallasa, se je veliko pokazalo, če jim ne steče trojka, jim ne steče nič. Poleg tega je pa fora tega, da če Dallas začne igrati svoj pick and roll z Lukom ali pa Kyrieom na high pace L-upe z svojimi centri, se pravi na prevzemanje, kar bi mogel Luka danes narediti, ne parkati velikrat več, ko pa je delu. Namesto da je iskal trojke pa razigraval igralce zunanje linije, bi mogel razigravati centra, ker enkrat, ko razigraš centra, naprimer Gafforda ali pa Livelya, se pol stvari veliko obrnejo tudi v napadu, ne samo v obrambi. Vem, ampak veš kaj, lej, tu govoriš, kot da spustiš pač žogo do Gafforda in se bo že razigral. Ampak on je proti sebi imel zubca, ki je večji od njega, težji od njega in preko njega ne more metati, ne more zabiti. Postavlja se odlično. Tako da in postavlja se zelo dobro. In tudi Zubac ni isti igralec, kot je bil 3 leta nazaj proti Dallasu. In se tudi on izboljšal, ono tako kot Luka in drugi igralci. In Zubac je dober center. Dobar si Zubca, gledamo tudi v reprezentanci, pa med sezono večkrat. No, Zubac reprezentuje v reprezentanci, pa Zubac v play-offu je nekaj odlično. Odlično je danes odigral tudi back-off na pick and roll, se pravi je puščal peserju tipa Kariju pa Luki malo več prostora za pol distanca šut, samo da je s tem branil te L-upe na Livelya pa na Gafforda. Ja, res je žiga. Ja, ne, se o tem smo govorili na začetku, da bodo verjetno igrali drop obrambo in on je dejansko igral več ali manj drop obrambo in preprečeval predvsem podaje, zato smo pa govorili na začetku, oziroma sem omenil, da bi Luka mogel biti tukaj bolj agresiven pri iskanju svojega šuta, namesto da, ko je prišel, ko seveda Zubac igra drop, to takoj pomeni, da more ostali igralci Clippersov tudi pomagati in more in bo ostal en šuter na trojki sam. In je Luka v tej situacijah, ko bi lahko bil bolj agresiven v prodorih, tudi osebne izkuče, ne samo zaključeval in bi lahko bolj to počel, no. Še posebej, kaj igra, ampak že spet, premalo od visokih igralcev Dallasa. Na drugi strani pa tudi, ko govorimo o trojkah, mislim, videl sem, da je napisal, Marko je napisal, da je bil v vsakem napadu kakšen igralec Clippersov prost na trojki. Mislim, pogosto v napadih so pač riskirali, pomagali na določenih igralcih in puščali recimo Westbrooka ali pa Amira Kofija, Terensa Mena, vse slabe šutere za tri same, oziroma tisti igralec, ki je njih pokrival, je pomagal potem na drugih igralcih. Blasto, tudi Paul pa George na koncu, no, ampak dobro, ja. Ampak predvsem tukaj, ki govorimo... Samo to je obramba Dallas, ste to smo že videli čez sezono, da pušča te igralce. Ampak tukaj, ki govorimo, Amir Kofi, Terence Mann, pa Russell Westbrook so skupaj metal 4, 7, 7, 11 za 3.
Ja, ampak torej... to so, Matej, počakaj, da te prekinem. To so vse igralci, ki bi igrali za ta Dallas v tem trenutku takoj. Lej, nima veze. Moja poanta je, da če odigrajo Terence Mann, Westbrook in Amir Kofi, še 50 tekem na nobeni ne bojo metali skupaj 7-11. Tudi to. Tako govoriš, da so Clippersi dali 140 pik. Komaj so preležli, če to v bistvu na koncu. Komaj? Se ne govorimo, sej. Ne, jaz bi samo, rad bi se še navezal na Žigo, ki je prav povedal, res je, prva tekma po navadi ne pomeni nič, oziroma samo da za tista, ki je domača ekipa, je pa zmagala, opravila svoje delo. Kar je tu zdaj problem. Na naslednji tekmi, če bo Kawhi nazaj in kar bo, Zubac ne rabi 20 pik dati. Kawhi ne bo do pete tekme, po moje. Iskreno. No, mislim, glede, sicer je grozen vir, ampak dejansko ima pri njemu neke vrednosti. Pri Skipu Baylessu je dejal, da bo planiral igrati Kawhi drugo tekmo, je imel tudi prav, da ga prvo tekmo ne bo. Zdaj, ampak hočem povedati, kar se spremeni tu. Zubac ne rabi potem 20 pik, da če Kawhi igra. Ne rabijo toliko igrati, pa čeprav se mi zdi to dobra taktika, zaradi tega, zakaj ne, ker Zubac lahko da tistih 10 do 15 točk, kar super pomaga ekipi, kot so Clippersi. Tyloo je naredil v prvi četrtini, je naredil najboljšo taktično potezo, zato ker je limitiral Gafforda po drugi osebni, ampak je še vedno igral na Zubaca in Zubac je to zelo dober, efektivno izkoriščal vse te žoge, ko smo jih podajali. In ja, to je iz pa tudi še nekaj, ne? Tyloove strani taktično brutalno dobra situacija. Mislim, da se bo Marko strinjal, to je bil Harden, danes je bil podoben kot tista Philly Game 1 lani, ne? Če se spomnite, brez Embida je potegnil ekipo. Ja. Res je bil dober. Veliko se diskutira o Hardenu v vseh teh situacijah. Tudi Harden je, tako si Matic ti povejo, lani v prvih dveh tekmah je dal 42 pik. Pa je bil Breakdown. Ja, vem, ampak takrat bi mogel Embiid potegniti, pa ni. Ne? On je svoje dal tiste dve tekmi, vemo, kakšen je Harden v playoffu, ampak to je danes dejansko imelo pomen, ne? Nika Waja, on je prevzel tekmo, dominiral, tu se sploh ne strinjam, ko je Matej omenil, da je Luka odigral dobro obrambo na njemu, Harden je dobesedno plesal na koncu mimo. V zadnji četrtini je bil Harden ena tri iz igre. Luka je danes odigral zelo dobro obrambo na Hardenu. Jaz se strinjam z Maticem. Zakaj misliš, da je Luka odigral dobro obrambo? Zato, ker če pogledamo head-to-head situacije danes, do tretje četrtine Harden proti Luki, naprimer, ni naredil nič kaj preveč. Jaz mislim predvsem v drugem polčasu, specifično v zadnji četrtini, ko ga je Luka pokrival direktno in ga pokrival tudi po celem parketu, je Luka igral dobro obrambo. Problem je, da je ta osem na koncu bil malo tak, ne, zadržujmo žogo, dolgi napadi, ono tisto tretjo. Ne vem, če bi jaz zdaj ta vzorec drugega polčasa. Tu s tem se strinjam. Ne moramo pa reči, da je Luka danes odigral zelo slabo obrambo na Hardenu. Tega ne moramo reči. Mislim, da nasploh si že spet. Obramba ni bila tako velik problem, kot je bil v bistvu napad. Obramba se mi zdi predvsem v prvem polčasu, mislim, če gledamo trojke, zadel so res dost težkih trojk, tudi preko dvignenih rok obrambnih igralcev. Tudi Harden je v prvem polčasu, tudi preko Lukata, ki je bil Luka zran, z dvignenimi rokami zadel težke, dva, tri težke stebeke, ne samo preko Luke, tudi preko drugih igralcev. Ampak mene so motili predvsem te koši izpod rakete. Absolutno prelahko je Zubac prihajal do koša v poetnem skoku, v napadu, second chance točke. To me je motilno. Se pravim, v drugem polčasu, to je v bistvu zgodba, ta tekma je na nekem čin zgodba dveh polčasov. Ker drugi, ne samo zadnja četrtina, ampak tudi celoten drugi polčas. Dobili so tretjo in zadnjo četrtino. Tretjo so dobili 34 proti 31, zadnjo pa 33 proti 22. In tam okoli 30, nekaj na 30 točke njihova igra v napadu. In
Samo to je, veš, tretjo so dobili, tretjo četrtino so dobili zato, ker se Hardaway vrgel v klop pa zadel tisto trico, zato so dobili tretjo četrtino, da lahko ti zdaj rečeš, da so dobili. Ne, to je bilo na koncu prvega polčasa, če ne, to je bilo v tretji četrtini. Aja, Hardaway je, ja, v tretji četrtini. Ja, ko se je vrgel dobesedno tam, zato lahko rečeš, da je zdaj tretje dobili. A veš, čist neka druga je tekma, ko imaš ti plus 25. Enostavno... Točno to. Ja, delaš, ja. Limitiraš tvoj napad, ne delaš neumnosti, ne delaš neki glupi. Vse smo videli, Westbrook na začetku četrte je mogel takoj vzeti po 4 minutah, ker je začel podajati ven, začeli so metati neke trojke za brez. Gospod, ne vem, zakaj bi trojke metali, če imaš en pick and roll, pa si v bistvu na raketi, imaš take igralce. Točno gralce, to, točno je... to, pa ga imaš na hrbtu, pa lahko na njemu ali si viš faul, ali daš layup, ali daš alley-oop, ali greš sam do konca. Ne, in to, Matic... Luka, na primer, ni delal v danes na tekmi, se mi zdi, da je vedno iskal neko podajo, kar pa ni Lukatova igra na koncu. Predvsem v prvem polčasu, ja, Matic pa žiga, sam, ki ne govorite, se samo mutejta, pa ki želite povedati, se odmutejta, ki včasih je malo feedbacka, če je več ljudi unmutanih skupaj, tako da je dobro, če sam tiska govori, se unmuta pa... Potem, ja, Matej, Boris Kočar se še pridružil, bi njemu zdaj dali besedo. Ja, živjo. Mislim, bih pogosto tukaj. No, mislim, poslušamo, sem tukaj. Navijače danes so se mi zdi, da malo preveč. Oprosti, Boris, veš kaj, zelo slabo te slišimo in tako da si malo predaleč, jaz ne vem, imaš točne slušalke, ali govoriš preko telefona. Na slušalke ne vem, ali se slišite bolj. Mogoče, ja, veš kaj, poskusim narediti tako, da ni, poskusim narediti tako, da ni zadaj nobenih šumov, pa mislim, da bo redno. Ne, se ni, samo kot slušalke že malo značilo. Ne, včasih pomaga, če kar v telefon govoriš brez slušalk, veš, to se tudi vredo sliši. Ne, sem računalnik. Aha, okay. Aha, probi malo bliže mikrofona še, pa, da vidimo, če te lahko slišimo. Da vam čisto rusti, kaj se, kaj boš sletaj. Ja, ja, evo, kar... Malinko, skr povej. Kar povej. Ne, sam pa to sem reči, da mi malo preveč počekujemo teh rol trojerje, ne. Poglejte, Exo, Mitchell, Jokić, Eksoma so vzel, ki ga ben hotel. Junior ni noben hotel, oba dva igrata praktično prvi postavi. Tako. Mislim, kaj... Luka pa, kaj mi namota vse sama narediti? Vse obrambi se trudijo, ampak po napadu niso sposobni in jaz se bojim, da to ni vzor samo ene tekme, ampak da bo to vzor celo serije. Ja, prej so bili preveč odvisni od rojk, zdaj so preveč odvisni od roleplayerjev, nikoli ni prav. Mislim, od roleplayerjev morajo zadeti, o tem smo na koncu. Ja, vse to je to. Morajo zadeti, samo oni bi igrali v boljših klubih, oni bi jih drugi pokupali, ki so imeli večje možnosti, da jih dobijo, če bi bili ne vem kakšni igralci. Mislim, vedno je tukaj ta teorija pač v Dallasu z Luko in tudi Kyrie, ki ima tako gravitacijo, bojo dobivali tako odprte mete, bolj kvalitetne mete, kot recimo druge in lahko z višjimi odstotki, saj na papirju, teoretično zadevajo take mete. Zdaj, res je tukaj ta ja, psihološki moment, se strinjam s tabo, ja. Boris, da na papirju je tako, ko pa prideš na parket, playoff, velik odr, pomembna tekma, pa seveda živčki igrajo vlogo in neizkušenost določenih igralcev, seveda lahko pride do izraza v taki situaciji. Ampak še vedno, a veš, smo videli tudi te roleplayerje, na koncu sezone dobro igrati, oziroma dovolj dobro igrati, dovolj trojk zadeti, da lahko, recimo, so se kosali in premagali tudi dobre ekipe. Ja, zdaj, če ne bojo, ja, če ne bojo... Zato hvala Luka Pakari 80 pik. Mislim, ni bilo treba to na vsaki tekmi, ampak jasno je ja, pa, da morate tudi to ne dva. Če nista dala preko 70 pik, niso zmagali. To je jasno. Dallas in to bo tudi v play-offu veljalo. Ampak veda, sem mor, v play-offu, moramo... v play-offu se skoncentrirala na Dončića pa na Karija, s tem, da bi Zončič dodal slabo tekmo, vse prvi polcet in ne morata sama začarati vsega, ne morata. Kot Phoenix, lani podobno. Ja, Gerhard je igralski, ki ni med 20 najboljših centrov v ligi, tezda.
Pravo, res je. Zdaj ti spet malo slabše slišimo, Boris, zadnjega stavka. Seveda, ko me žena napadla kopil. Evo, vidiš. Čakaj, potem malo počakaj, da se pomiri, evo, jaz sem li hotel še nekaj povedati. Ne, ne, si kur, ne bom se več drl, ki že stilo se mi zdi. Ja, veš kaj, bilo je govor o temu, da so Clippersi zelo dobro metali za tri, ampak če pogledamo drugo četrtino, ki je bila po mojem mnenju ključna za to, da so toliko zaostali, normalno, ker je bilo 22-8, so Clippersi v tisti četrtini metali 1-7 trojke. S tem, da glavna sta bila tu Harden po Westbrook, ker sta dala skupaj 16 pik. Harden je edino trojko zadel v druge četrtini, metal je 1-3 trojke, medtem ko je Dallas metal v tej četrtini 0-9 trojke. Tle je bila taka razlika, veš, sej se še da vrniti po 12 zaostanka, koliko je bilo po prvi četrtini. Ampak če temu dodaš še 14 raven po drugi četrtini, to je pa res praktično skoraj nemogoče. In tukaj niso s trojkami Clippersi drugo četrtino zmagali, ampak za dobro igro pod košem in za zelo slabim napadom Dallasa. Tako da tašna četrtina upam, da se ne bo več zgodila. Mislim, 8 pik se skupaj dat, 8 pik da Luka v 3 minutah, če hoče, ne pa cela ekipa v 12. Ne, mi ne moramo gledati tekme skozi drugi polčas, zaradi tega, ko ti voda že 30 pik ne igraš enako koša, koliko kot če je igala. Se strenjam, ja. Drugi polčas sploh ni realna slika. Bomo videli, kako bo druga tekma, da se nimam dobrega občutka zaradi tega, ker se želim, da bojo tiskali, koliko so tiskali danes. Mislim, veš kaj, vsaj, ja. Že Luka pokajljena da 85 pik, ne? Ta tekma je bila zelo dobra škola, po moje, za Mavericks. Tako, in drugi polčas je pokazal vsem igralcem Dallasa, še posebej tistim manj izkušenim, koliko energije morajo dati od sebe za zmagati v play-offih in da lahko dajo dosti energije v redni sezoni, ampak v play-offu morajo biti en nivo više. In večina igralcev ni naredila tega. Pa še Marko, če se smijem nadovezati na tebe, koliko igralcev iz Dallasa je trenutno, koji je v Dallasu, je igralo play-off košarko? Da su s Dallasom igrali play-off košarko? Ne, v Dallasu, ko se trenutno. Koliko igralcev u Dallasa trenutno je igralo play-off košarko? Pa reći ma... Kleber, pa Harbole. Malo pomembnih, pomembnih. Kairi, Luka, Kleber, pa Harbole. Pa Josh Green, no. Ampak Josh Green ni. Exom igral za Luka. Exom je igral za Jazzom, ampak to zelo v začetku. Ja, dobro, on je bil Luka. Ja. Če so prišli z Jazzom v play-offe, verjetno Exom, mislim, da je zelo malo igral. Ampak, ja. Ne, Exom je takrat nema veliko vlogo. Exom je bil takrat zelo velik igral v Jazzom. Ja, ker je bil projekt njihov, kot so ga nabrali. To sam to, ja. Tony, ampak... Se pravi, noben od teh ključnih igralcev, tipa PJ Washington... Ja, kaj so za te ključni igralci? Tako. Ja, to so za mene ključni igralci trenutno v Dallasovem napadu. Mislim, ja vem, veš, ampak lahko tudi hkrati rečeš, da je mogoče tudi Kleber ključni igralec, zato ker je zelo pomemben člen Majka. Kleber ni ključni igralec, Kleber mora samo zadeti trojko pa igrati obrambo, to je njegov, on je 3&D igralc. Ja, vem, ampak Kleber recimo je zelo pomemben člen small balla, s katerim so se Dallas vrnili v drugim polčasu. Načeloma je, ja, načeloma je. Ampak če smo realni, kaj je dan Kleber narejo, naprimer nad PG-om ali pa nad Hardenom v obrambi? V obrambi je bil mislim, recimo, Kleber je solidan. Dobro odigral, ne se pravim. Se obramba ni tak problem, samo pogledajte, kako je trojke neto. Vsakič pol metra solil Kleber. Jaz bi eno drugo stvar izpostavil, kar sta imela, naprimer, komentatorja na A kanalu, ko je en drugega vprašal, a bi ti imel Westbrooka kot soigralca ali pa osmo opcijo, naprimer v Dončićovem Dallasu. Definitivno ja. Absolutno. Definitivno ja.
Westbrook je danes dvignil drugo četrtino. Westbrook se mi bo vrgel v deseto vrsto, na, če je potrebno. Westbrook je danes dvignil drugo četrtino, za Clippers se bodmo realni. In verjetno ste vsi videli, verjetno ste, ja. Svojo dog mentality za vsem, Westbrook je danes naredil X-faktor, ko ga noben ni pričakoval, iskreno. Mislim, ma, Westbrook, pričakovali smo, zato ker čest. Zaradi Westbrooka, ja, niso zgubili te tekme, no. On je dobro odigral, ampak 13 Leber, točk, 4 podaje, 4 asiste, 4 izgubljene žoge. Westbrook je bil Westbrook. On sam Westbrooka moramo pogledati, moramo Westbrooka tudi pogledati, kaj je naredil v obrambi, pa kaj je naredil za mentaliteto ekipe v drugi četrtini. To je pa jasno. Mislim, želel je sprovocirati, bil je tista muha, ki... PJ-a je vzel mali žep, pa ga je pospravil. Ne, se strinjam. Mimo grede, Dario je tudi. Pa lahko sem par komentarjev pogledal, sem vidim, da je Metod napisal, da ga je ta tekma danes spomnila na tekmo Slovenija-Poljska, pa ne bi rekel, da je bilo glih tako slabo. No? Mislim, so določene podobnosti, ampak Slovenija je bila takrat še dosti večji favorit, kot danes recimo Dallas, ki bi mogel zmagati. 20 pik so bili down, a še lahko slabše. Ja, ne, mislim, ja, ampak ne, ja. Ne more biti favorit, mislim, ne more biti 50. Je nekdo vprašal, koliko je igral, to je igral na playoffu. Zakaj niso igrali? Zato, ker niso dosti kvalitetni, ker drugače bi tudi po drugih klubih igral v playoffu. Absolutno. Ne, to ni res. Tu pa se ne strinjam. To je sigurno tako. Mislim, niso, ali na podlagi ne moramo že spet po eni tekmi govoriti, koliko je že Žiga omenil, pa smo ne. Že govorili, ne moramo zdaj po eni tekmi odpisati vseh igralcev, reči to je to in da ne bo nič drgati celo sej. Ne rabiš odpisati, ne, ampak ne rabiš tekmo, jaz sem videl vse tekme leto z Dallasa in vzorc je bil. Se ti ni zdel, da je Gafford dobro igral v tem obdobju, ali pa PJ Washington, da sta bila recimo ključna oziroma zelo pomembna? Ja, Matej, ker so igrali za življenje ali smrt. Ampak to niso bile tekme play-offa. Seveda. Dobre, ampak drugače ne moreš izkušnje v play-offu pridobiti, kot da igraš v play-offu. Glik, to je prehodno povedati, koliko igralcev ima izkušnje s play-offom, koliko igralcev pri Dallasu ima izkušnje s tem, da je treba jebeno vzeti tekmo od prve minute, ne od 3-4. Tukaj je tukaj talent. Tako. Nekateri igralci nekoli ne bojo tako dobri, da bi bili lahko uspešni v play-offu. Ja, okay, zato pa so naredili z Jokićom, kar so naredili v regular seasonu. Na zadnji tekmi. Tukaj je čaka, zelo velik faktorjev. To ne moram primeriti. So igrali, oni so bili prvi v ligi. Vseeni mrdo zgubijo, zmagajo. Dala se pa mi skos notil, da bojo tok sezono končali v play-offu. Lahko samo ja, zdaj povem. Tako, ja. Fantje, prosim, ne govori toliko neče z drugega, Matice se že štiri ja. Kot uklopiti, tako da demo. Da se navežem na Boris, da ima to čisto prav, kar se tiče glede talenta. Ni to samo, če ima play-off izkušnje. Dajmo se vprašati, top 4 ekipe Zahoda, ali pa dajmo tudi top 6 reči Zahoda. Tudi is lahko damo do recimo Milwaukeeja ali pa ne vem, kdo je na štirke Cleveland. Sprašajmo se, za koga štartajo Derek Jones Jr., PJ Washington pa Gafford. To so igralci, ki ne pridejo v Denver, ne pridejo v Minnesota, ne pridejo v Oklahoma. Ne vem, mogoče na mesto Gidija, PJ za Washington. Za koga štarta pa Kofi? Pa dobro, Kofi je špilo zato, ker ni Kawhi-a, on ni starter za svojo ekipo. Ampak je odigral pomembno vlogo danes, eno od pomembnejših vlog. Ja, v redu, za Clipper se ne igrajo, za Boston ni šans, da pride kdo. V Knicksih, na mesto koga boš dal, kjerega igra. Enostavno to morate gledati, da je to. Pol pa, da ste še navezen na ta fucking regular season, ko ga tako komenijo, pa ta Denver tekma. Jokić ima proti Gaffordu v karieri 32 točk, 14 skokov, na zadnje, ko ste špila, ko še bil Washington,
Maratona je imel perfektni triple double, samo toliko. Nehajte omenjati to ne, tekmo sredi sezone v marcu, ko nihče ne gleda NBA-ja. Plus še ena stvar. Gafford ni nikoli igral proti Jokiću v playoffu, ampak sem omenil. Daj nehajmo tega Gafforda omenjati. Še nekaj, Dallas je igral za življenje in smrt. Dallas, če ne bi šel 15-2 na koncu, ta stretch po All-Star breaku, oni bi bili v play-inu. To vsi vemo. Plus tega, da sta Pelikani pa Kingsi so totalno razpadli. Oni so mogli so igrati. So tudi igrali na življenje in smrt in zato, da se izognejo. Ja, s tem, da so imeli poškode, za katere si omenijo, da jih nima nišče drug kot Dallas v ligi. In so mogli Dallas, ki je mogel odigrati vse tekme zmagati. Vse tekme na polno. Pet ali šest ekip na zahodu je moralo isto narediti, zmagati vse tekme. In so igrali pomembne tekme za biti ali ne biti head to head z nasprotniki. Ja, in kaj se je zgodilo tem ekipam? Poškodbe so imeli, ko si dejal takrat v sredi sezone, da ima vse samo dala faktori, poškodbe. Vse to so faktori, ampak omenjam Gafforda, že spet, ko si omenil tiste večji vzorec proti Jokiću, sem jaz omenil, da je proti Zubcu na zadnjih petih tekmah. Ja, tako da vidim, da nima spomnica. Govorimo, sposobni so ti roleplayeri bolje odigrati, kot so odigrali na tej tekmi. Če niso sposobni bolje odigrati, potem ni važno, kaj boste naredila Luka in Kyrie, bodo še vedno zgubili to serijo. Ampak problem te tekme je, da Kawhija ni bilo in Dallas ni zmagal te tekme. Kaj bo pa zdaj, ko se Kawhi vrne, je pa druga serija. Kawhi se ne bo vrnil do pete, šeste tekme. Samo tole sem želel še dodati, da v bistvu je recimo dober primer roleplayerja, ki je dobro sodi v ekipo in odigra pomembno vlogo v določeni ekipi, ravno Bruce Brown v Denverju lansko sezono, brez katerega ne bi imel verjetno morda naslova, glede na to, kako pomemben je bil ne samo v playoffu, tudi v rednem delu. To sezono, kje je Bruce Brown? Nikjer ga ni. Dobil je denar in skil. Mi omenjamo starter, je pa bench player. Je, ne? Zdaj. Ampak on je igral lani pomembno vlogo v pa ekipi šampionski. Pa ni bil starter. Po minutaži, imel je večjo minutažo, mislim, da dva starterja. Tako da prosim, na koncu je lepo, igral. No, nehaj. Na koncu je igral. Ne obadajte z Denverjem, ker nima dala ne, z Denverjem. Ne, samo govorimo o roleplayerjih. To je debata pa, o roleplayerjih. Pa Gafford ni roleplayer, Gafford je starter za vas. A ti razumeš, kaj je Bruce Brown igral po 35 minut v play-offu. Ja, pa ne najboljše, da je 45 igral. Pa kaj govoriš, kakšnih 35? Matej, čak, dejmo se mičko umiriti. Roleplayer lahko tudi starter. KCP je roleplayer. Ja, ampak Gafford je starter v Dallasu in njim, on more več delati kot pa en roleplayer. To je razlika. Mislim, Gafford, če smo ti zgrini, danes ni pokazal... Roleplayer je Dante Exum. Ne. Gafford, če smo ti zgrini, danes ni pokazal nič, na žalost. Ne, če ni imel skoka na tekme. Mi mu ne moramo zameriti tega ligi z tega vidika, ker človek je prej igral, ne vem, 4 lete v fucking Washingtonu, ko ni bil ni blizu playoffa. Počakimo, jaz bom tek rekel, danes je bila tekma za un check. Ok, naredil si prvo playoff tekmo, imaš eno klukico. Počakimo, jaz bom od Gafforda, pa od PJ Washingtona veliko več pričakoval v drugi tekmi, ko sem pričakoval danes. Iz enega samega vidika, zato ker sta bila rukija v playoffu, kar je tudi, na primer, PJ Washington sam izpostavil na konferenci, da on ni nikoli igral playoff tekme. In da pač čiste drugačna mentaliteta v playoffu. Jaz bom tek rekel, danes je bila zelo dobra šola za Mavericks-e, zelo dobra šola za vse Mavericks-e, od prvega do zadnjega. Pa a je to Gafford, a je to Gafford, ali je to PJ Washington, ali je to Dante Exum, zelo dobra šola. In jaz bi upal, da bi izgubili še za več. Zato ker to pol, enkrat ko si na tem vidiku športnika, to v tebi vzbudi žar, to v tebi vzbudi motivacijo, da pokažeš, da nisi fucking nekdo nihče, pa čeprav si bil dva field goalda od tega, da podereš rekord Karima,
Lej, jaz od Gafforda v naslednjih dveh, v naslednjih tekmah veliko več pričakujem, kot sem danes iskreno pričakoval. Sej, od vseh roleplayerjev v Dallasu, kot sem rekel, moramo več dobiti. Če gledamo, mislim, koliko so samo vsi ostali, poleg Luke omenil sem že porazen med za tri ostalih, ampak če gledamo samo med vseh ostalih je bil 5, 6, 7, 8, 10, 6, 10, 15, 18, 22, 32, se, Matej, 26, 30, 10, 36 ja, so Matej, vsi ostali medali ja. Iz igre in že spet. Vsi te imajo neprimerno bolj odprte mete, lažje mete kot Luka. In to morajo preprosto, tukaj ni debate. Lahko debatiramo zdaj v nedogled, koliko so dobri te roleplayeri, kakšna je njihova kvaliteta. Bo pokazala na koncu ta serija. Po koncu serije, če bo še vedno imel take številke in če bomo gledali tako igro, potem ja, potem tudi Dallas čaka zelo veliko vprašanj na čelu s trenerjem, če ga zadržijo in potem seveda potencialnimi trejdi, ki jih lahko morda izpeljajo, ampak že spet, jaz verjamem, da glede na to, kar so pokazali po prestopnem roku, ko so imeli eno od najboljših obramb lige in tudi enega od najboljših napadov v tem po streču. Po prestopnem roku ne takoj. Če gledamo celotno obdobje od 8. februarja, ko so izpeljali te trade, so imeli top 10 obrambo in top 10 napad. Tako da po celotnem prestopnem roku. 30 tekem, dovolj velik vzorc. 10 tekem najslabšo obrambo v lige. Ne, imeli so 5 tekem se to zgodilo, ampak so šli od 5 tekem, ko so imeli najboljšo, do 5, ko so imeli najslabšo in potem zadnjih 20 tekem to 5 obrambo, tako da se je na koncu nekje zglihal. Govorimo o vzorcu 30 tekem, tako da jaz, je to nekaj dovoljno vzorcu. Jaz bi sam to rekel, da jaz pričakujem od, naprimer, Kida, kot head coacha, da v naslednjih tekmah veliko več uporablja Livelyja, ker mislim, da je danes več naredil, kot pa je Gafford naredil, iz mojega vidika. To si že predal eno, si se predal že na eni vrzeli, kar se tiče tekme. Že to, da je Matej omenjal Kleberja kot small ball, kot neko opcijo long term v tej seriji, pol že veš, da nima zaupanja v Gafforda. Kleberja kot small ball jaz ne bi uvrščal med... To je Matej že govoril kot small ball opcija, ja, pa da se dobro odigrali. Moje mišljenje na vso situacijo. Mislim, problem pri Kleberju je... Ne ste mi Kleberja vrstil v četrto, peterko, me veliko, če smo čisti iskreni. Postem, kar je Lej, še vedno je na tej tekmi končal Kleber v 27 minutah z njim na parketu, so vodili proti Clippersom, plus 6 je bila razlika in to je večino šlo na račun te small ball igre v drugem polčasu. Kleber je v problem je ta, da je zgubil tam leto pa pol, dve leti nazaj, povsem zgubil zaupanje v trojko, v tisti seriji dve leti nazaj, ko so prišli do finala konference, je Kleber za 3 meta skoraj 50%. In je bila tekma, na kateri je zadel, kar je zdaj seveda težko verjeti, ampak na kateri je zadel 8 trojk proti Utahu takrat v tisti seriji. In je bil dober floor spacer za Dallas, zanesljiv floor spacer, ki je zadeval te odprte trojke. Ampak več kot očitno ima zdaj nek psihološki problem, ker danes smo videli povsem odprto trojko, je, mislim, skor bi se kož zrušil, no, tak cegel je vrgu proti obroču, zgrešil praktično konstrukcijo skor, da zadev, no, pretiravam, ampak ne dost. Tako da je to seveda problem, ampak po drugi strani pa obrambi pri prevzemanju se je videli, da so imeli Clippersi več težav kot v prvem polčasu, predvsem tudi to z njegovo fizično igro in ko že govorimo, vsi ste govorili o izkušnjah, ravno Kleber jih ima, za razliko od Gafforda in Livelyja. Ravno Kleber je tisti, ki je igral že take težke tekme, fizične tekme v playoffu. Tako da, ne vem, ni idealna opcija, seveda ne rečem, da je to idealna opcija, ampak od stvari, ki sem jih videl na tej tekmi, je stvar, ki bi jo lahko morda poskušali že v prvem polčasu na recimo naslednji tekmi. Se pa strinjam seveda s tem, kar je tudi Žiga povedal, da
Že spet, to je samo prva tekma. In jaz samo svarim, zdaj je Matic zelo glasen, pa že spet. Če bo slučajno tale tweet od tega Saleta, si bom shranil in če se bo playoff serija spreobrnila in bo imel kdo od teh totalnih šupcev, kot on pravi, dobro tekmo, ga bom zagotovo spomnil na to. Prvo da, čakaj, ker mislim, da so sposobni. Videl sem jih. Ne, mislim, da so sposobni. To je edina opcija, da verjameš, da so to igralci sposobni. Ti dobro veš, da Kleber ni v rotaciji za dobeno resno ekipo. In ti samo pa zdaj misliš, pa upaš, ja, to je igral, sem, imamo. Prav, ker sem povedal vse pomankljivosti, ampak ne gre samo za Kleberja. Jaz sem konstantno glede tega mnenja. Jaz sem ti povedal, da razen Kajrija pa Luke, je ta roster absoluten šoder. Od 3 do 10, kakorkoli omenjaš. Ne. In to si ti že pred play-offom omenal. Pozablaš na Lively-ja. Lively pa Lively je Ruki, Lively je še 3 leta v stranu ja. Tega, da je resen igralec. Ne, Lively je naslednjo sezono resen igralec. Pa za koga misliš, da bi Lively igral? Za katero koli ekipo? Najdi mi eno ekipo, kjer bi Lively resne minute igral. Nekdo, da vsi ekip v ligi bi si želel v play-offu bi z Rukijom štartali. Bodmo realni. Vsi štartajo. Naslednjo tekmo bo Kid. Ampak ti ga omenil, da hoče Lively-a kot startera, oziroma več minut kot ne, ja, Kid bo naslednjo tekmo. Ne, čakaj, ne, hočem itak se vrniti na vprašanje, ki sem ga hotel postaviti, Matejo. Na tem spaceu sta ti pa Marko mene učila, kako plus minus nima dobene veze, da je varljiv na eno tekmo, da je čisto... To sem tudi danes povedal. Ja, ampak zakaj danes si že večkrat omenil, plus minus. Sem rekel, da je en data point, ki potrjuje eye test. Ja, ampak se ne verjameš v njega. Se ne verjameš v ta data point. Ne verjamem, verjamem v njega v obrambi, ne verjamem v njega v napadu. Torej, ti verjameš, ko ti koristi. Verjameš, ko ti koristi, torej. Mislim, kot ko mi koristi. Na tej tekmi so najboljšo igro prikazali, ko je bil v igri, ampak že spet, ni on tisti ključ. Vsi role playeri, ki so danes, niti enega od role playerjev danes ne moramo izpostaviti. Ok, PJ Washington je na trenutke igral dobro obrambo, Derrick Jones na trenutke dobro obrambo, ampak več kot očitno noben dovolj, ko gre pa za napad, pa čisto noben role player ni odigral svoje povprečne tekme niti. Na drugi strani so pa role playeri Clippersov blesteli. Vse sem omenil. Igralci, ki niso nobenih trojk zadevali, med celotnimi 82 tekmami rednega dela, so danes zadevali praktično vse. In ja. tukaj bo prišlo do... Samo se en pasir pozabo. Kot pravijo, regrešna tudi min pozitivnega ali negativnega in se bo to malce uravnotežilo v seriji, ker moraš zmagati štiri tekme. To ja. Verjamem. Če se ne bo... Če bom imel prav, bom po koncu serije na tej spesu z veseljem rekel, da ma boš, ja. Se moto. Jaz se vam, če smem jaz, jaz se vam rečujem, naprimer, zdaj trenutno z Vokom aviona v Texasu sem trenutno, tak da se opračujem, ampak hoče povedati samo to, da ko bojo začeli ljudje, igravci tipa Derek Lively, tipa PJ Washington, metat trojke iz prve, ne da bojo mencali, a bi ali ne bi, a grem v prodor, a grem, ko bo začeli metat trojke, takrat se lahko zgodi velik preporod Dallasa. Trenutno se ne more zgoditi, zato ker... Ti hočeš od Lively-a da trojke meče? Definitivno hočem, da od Lively-a da trojke meče. Okay. Dobar, tukaj mislim, da... Ker ko vrže trojko, naslednji napad, ko bo Lively sam v kornerju, bo mogel iti defender na trojko. Če jo bo zadev, seveda. Nema veze. Če ne bo zadev, ga bojo pustili sam. Nema veze, če bo, sploh ni važno, a jo bo zadev prvo, ali jo bo falil. Drugo, ko bo vrgo, bo že defender bližje. Tretjo, ko mislim, bo vse bližje. In tu se potem ustvarja space, da lahko Derek Lively naredi svoj flight. Žiga, o Lively-u se je govoril, kot potencialno morda bo lahko nekoč razvil med za tri in bil morda celo floor spacing center.
trenira že trojke, ampak v celotni sezoni je vrgel dve trojki iz kota in obe pošteno zgrešil. Tako da ne verjamem, tukaj pa, če bi mogel izbirati med Lajvljem in Kleberjem, v koga bolj verjamem, da lahko zadane kakšno trojko, je to zagotovo Kleber. Mim grede Žiga, kje v Teksasu pa si? V Luboku trenutno. Sever Teksasa. Ne, ampak hočem sam to povedati. Naprimer, a bi ti letel na Westbrooka v njegovi MVP sezoni na trojko? Ne bi. Zato, ker si vedel, da Westbrook ne more zadeti trojke. Teko pa vsi mislimo, da ne more zadeti Derek Lively, mislim, Derek Jones trojke. In če vrže majster dve, mogoče od teh dveh eno celo zadane, seveda boš bližje prišel kot obramni igralec. In tu njemu ustvariš prostor, mislim, on si more samo ustvariti prostor, da gre ali na baseline dunk, ali na gre na baseline pol distanco, ali pa ustvarja naprej asistence. Tako, to je zdaj vprašanje, ali si mislil Lively ali Jonesa, to je zdaj vprašanje. Mislim, katerega Jonesa, mislim ta Derika. DJ Washington. Aja, Derika Jonesa Juniorja. Ampak že spet, tukaj se vrnemo ravno na tisto, mislim, Derek Jones Jr. meče bolje trojke letos kot recimo Amir Coffey ali pa Terence Mann. On je danes zgrešil, na drugi strani sta une dva zadela. Približen tako jih meče kot PJ Washington, ki je bil 28% za tri, na tej tekmi Terence Mann je bil pa 100%, pa jih mečeta isto v rednem delu sezone. In na koncu se ta razlika, to je seveda ta razlika, o kateri govorimo. Te odprte, pa se o tem smo govorili v rednem delu sezone, ni to neka nova topika, ne odkrivamo nobene tople vode. O PJ-ju smo vse čas govorili, odlično igral v brambi, odlično se je vklopil v ekipo, lahko več naredi žogo, kot recimo Grant Williams, ki je bil predtem v tej vlogi, je tudi nekaj višji, lažje prevzema, višje igralce, višji razpon rokma, bolj atletski je, vse v redu, ampak ko dobi te odprte trojke, povsem odprte, more zadeti saj s 35-36%. Noben od njega ne pričakuje, da bo ratil nek ostrostrelec, ampak more zadeti tiste zadovoljiv odstotek, ki bo zahteval od obrambe Clippersov, da je poštena, da pošteno igra na njemu, torej ga pokriva. To je nujno, ampak to velja za Derika Jonesa, PJ-ja Washingtona, to velja konc koncev tudi za Maxija. Če bi zdaj imeli tistega Maxija izpred dveh playoffov, dve leti nazaj, ki je zadevo trojke, tist Maxi, potem ne bi te tekme zgodili. Iskreno povedano, za mene Maxi nikoli ne bil igralec. To je Lej, pred poškodbo je bil... Ne, nikoli ni bil igralec. Ne moreš reči, če si gledal, ti si playo pravi. On se pa zleče na to, da je iz Wolfsburga, teko je Novicki, pa da je pol Novickega. Bravo, ni niti pol Novickega, iskreno povedano. Pa sem velik fan. Nisem, no fan ne pravi, da je Novicki. Ja, ampak pravim. Njega, on je v tej ekipi samo zato, ker je iz Wolfsburga, iskreno povedano. Ne moreš reči, da Maxi Kleber dela... razliko v ekipi. Ne dela. Nikoli ni delal. Niti ne moreš to njega pričakovati. To, da ne moreš... Mogoče bi se izognili nekim takšnim izjavam, ko bolj pritičejo, ne vem, enim najstnikom, ki vidijo svet črno-belo. Maxi Kleber je bil zelo dober v play-offu dve leti nazaj. Kot je rekel Matej, je potem zgubil met, ampak takrat je bil eden od glavnih razlogov poleg Luke Bransona, da so prišli tako daleč in dole na Finney Smitha. V tistem play-off ranu, mislim, ravno to, zato se preprosto ne morem strinjati s tabo, Žiga, ko so prišli do finala konference, v tistem play-offu je bil eden od ključnih igralcev, sem omenil, zdaj sem šel pogledati 44% za 3 metu na tistih 18 tekmah play-offa, 51% za igre, iz igre. Mislim, dve leti, ampak lej, že spet, se sem omenil. Maxi ni več... anomalija, absolutna anomalija. Maxi ni več isti, tip si je strgal mišico, stegensko mišico.
Mislim, ob taki poškodbi je dobro, da se je vrnil in še vedno igra na, veliki, na tako visokem nivoju. Ja. Ni več isti, to je jasno. Ampak še vedno, ko govorimo o izkušnjah, vse sem videl to tekmo, kako je igral v obrambi. Mislim, nad njegovo obrambo nimam povsem nobenih pripomb. Problem je pa seveda v tem, kar smo govorili. Zihar se pozna tudi to v napadu, ta poškodba in izguba samo zavesti. In domnevam, da nekaj tazga, ampak noben mi ne bo rekel, da Maxi v tistem playoff ranu, ko so prišli do finala konference, ni bil odličen igralec. Mislim, dober role player, to, o čemer govorimo. Role player, ki je zadeval tiste odprte trojke, grizel v obrambi, pokrival 1-5 položaje, je bil dober. Zdaj, seveda ni to idealna opcija, ampak je tisto, kar imajo. In zdaj lahko operiramo samo s tem, kar ima Dallas. In govorimo o tem, kaj lahko bolje te igralci naredijo. A bi rajš imaš, da igra obrambo Maxi ali OJ? O Max. Omax je rookie, ki je igral na parih tekmah v celotnem rednem delu sezone. Tukaj ni zdaj debate, on ne bo nič igral tukaj zdaj v playoffu. Ampak Omax je že spet en perspektiven igralec za naprej, ampak o njem bomo morda govorili naslednjo sezono, če bo prišel v rotacijo. Zdaj lahko govorimo samo o teh igralcih, ki so dejansko igrali. In še enega, ki sem ga že izpostavil, je Josh Green. Josh Green, mislim, da bi tudi si zaslužil mesto v tej ekipi pred Timom Hardaway Jr. Zelo veliko. Za mene je Tim Hardaway Jr. najslabši člen ekipe. Za mene. Ne, ampak to ni res, kaj si rekel, Matej. To sploh ni res, da si ti že želiš Josh Greena. Ker sem te pred to tekmo, pred serijo sem te vprašal in si rekel, da ne veš, ali bo sploh igral, ali bo deveti igral. Na našem spaceu smo govorili o tem, kdo bo deveti igralec v rotaciji in je bila debata ravno Tim Hardaway ali Josh Green. In jaz v bistvu, mislim, če mene vprašaš, jaz bi rad videl, da zdaj le zoža rotacijo na 8 igralcev, ker nimam tistega totalnega zaupanja v nobenega v teh dveh. Ampak je že spet, če gledamo samo to tekmo, je bila druga podoba ekipe, je ekipa drugače igrala z Joshem Greenom, bolje igrala v drugem polčasu, kot pa s Timom Hardawayem, ki je dobil prednost v prvem polčasu. Tiste minute s Timom Hardawayem v drugi četrtini so bile zame daleč najslabše. Lahko govorimo o rotacijah na polno, pa levo, desno. Ena težava je tu, če Luka ne bo najboljši igralec na igrišču, pa bo Harden boljši od njega, ne bo dala se serija zmago, nažalost. Zdaj pa kakorkoli mi roleplayere iščemo pa lovimo. Harden je bil danes fantastičen, naredil je razliko. Harden je bil danes Harden iz Houstona. Tako in lej, ne moreš nič. Če Luka ne bo dobil tega duela, lahko govoriš, da so 10-36 metali roleplayeri, Luka je šel 10-26. Tako da tu imaš tudi pravdu. Mislim, ne gre se za učinkovitost, jaz bom tek povedal, ne gre se za učinkovitost, kar je Luka danes naredil, ampak se gre za to, da je Luka v prodorih, ko je šel že, ko je imel igralca na hrbtu, ko je igral big ball, se pravi, da je imel igralca na hrbtu, je šel na podajo namesto, da bi šel na met. To je 43 minut je absolutno preveč za Dončiča. To je prva tekma, prva serija. To je tudi res. To ne bo se šlo skozi. 43 minut zgledal je, kot da bi ga, ne vem, z ladjo povozili pa polili še potem z vodo. No. Nisem hejter Dončiča, naprimer te, ko je Matic. ampak se moram strinjati s tem. Za prvo tekmo je to preveč minut za tvojega go-to igralca, ko veš, pred Spaceom smo govorili o tem, da bi bilo super, če bi lahko seveda to tekmo morda celo prej odločili in oni bili tisti, ki bi bolje začeli in dominirali in potem lahko malce več počili nosilce, ampak žal ni bila taka tekma. Bomo videli, če bo serija, ki je bolj ugodna za danes. Za to pravim, da to je prva tekma. To je pač te, ko sem prej rekel, tudi od PJ Washingtona je to prva tekma playoffa. Se pravi, treba se privaditi oziroma naučiti oziroma rečemo, naučiti, da tu šteje
vsak fucking possession in da moreš. Sej, jaz mislim, da so se, a veš, vsi mi lahko govorimo o tem, jaz mislim, da so se vsi dobro zavedali tega. Morda je bila, kot pravijo, luč na tem velikem odru presvetla za nekatere na tej prvi tekmi, ampak že spet. To se strinjam, ja. Ampak že spet, treba je poudariti, to je samo prva tekma serije in vedno je ključno, kakšne prilagoditve potem naredijo. Sej, vsi si omenil, mislim, da je celo Matic omenil. Harden je tudi lani proti... Jaz bi se mogoče tu izpostavil, da je mogoče Dallas malo preveč poletel glede na stavnice, ki so jim vsi analitičari... Se strinjam, to tudi meni ni bilo všem. Mi zdi, da Dallas bolje operira, ko so tisti Dark Horse... Underdogi, ko, ja, tako. Ja, ko recimo niso favoriti v dvoboju, tako. Da jim nekako bolje paše tak status, ampak... Ja. Še vedno. Ker tu če pogledamo, ko je Kyrie osvajal, je vedno bil underdog. Se je imel Jamesa s sabo, ampak je bil vedno underdog kot ekipa. Ker niso nikoli imeli, poleg Jamesa pa njega, nikoli niso imeli težkih zvezdnikov. Pa so igrali proti Bostonu, ko je imel takrat KG-a, Ray Allena, Paul Pierce-a, Rondota, se pravi The Big Four. A ne? Pa so tu vse mleli. In tudi po moje, mislim, da jih je to dan, mislim, danes jih je to koštalo to, da so mogoče preveč v glavo si vzeli to vlogo favorita. Mogoče bomo videli zdaj na drugi tekmi prilagoditve obeh trenerjev, kako se bo spremenilo že spet. Prva tekma nikoli ne odloči končnega zmagovalca, niti ni. Mislim, konec koncev Matic dosti stvari mi očitaš, ampak ti si bil tudi prepričan, da bodo Feniksi dominirali Minnesota v tej seriji. Pa se je zgodil ravno obratno in smo imeli na Spaceu zadnjič z Baletom ravno debate v tisti seriji in sem ti rekel, da so dosti bolj Minnesota fizična ekipa in so tudi bolje odigrali. Ampak še vedno, zdaj ti bom dal pa prav obrnil, da to še vedno ne pomeni, da seveda Phoenix ne more te serije dobiti in se lahko tudi tista serija spreobrne. Mislim, da se tukaj... Jaz bi v tej seriji Wolvesov pa Sansov rekel sam to, da je težko iti proti sinu MJ-a, ker Anthony Edwards gleda kot, mislim, ne Anthony, ja. Ne, daleč je ono te. Kaj je že, no, ja, kot sin MJ-a. Se pravi, vso njegovo potezo igro... Potezo ima, ja, ampak daleč je še on. Ni, niti dobre, ne bomo, da. Ne bomo zdaj te topike načeli, jaz sem želel samo meniti, da pač tudi tista serija ni še odločena, ne glede na to, da mi tudi dala, jaz tudi mislim, da lahko dala še zmaga, mislim, apsolutno, da lahko zmaga to serija, samo... Uri kritik to rečeš. Ne, ampak ni to, ja, kritika itak, da more biti zaradi tega, ker ni bilo Kawaja. In to je bil eden izmed glavnih razlogov, zakaj so danes ljudje pričakovali zmago Dallasa. In tudi moramo biti realni, mogoče prva zmaga ne pomeni toliko, recimo Boston-Miami itak, da ne pomeni nič, če je Boston 1-0, ker tak vemo, kdo bo na koncu zmagovali. Tu pa je mogoče drugače zdaj, a ne? Če bo Dallas... Zaradi tega Kawaja ni bilo. Ja, ampak če bo Dallas prišel nazaj domov z 1-1 v zmagah, bo to, mislim, da bo to uspešno gostovanje. Je pa res, da če prije Kawaja nazaj, bo pa toliko težje. Ne? Kawaja, po mojem mišljenju, iz vseh teh analitičarov, Kawaja ne bo, po moje, nekje do 5., 6. tekme. Ja, se tudi, če prije nazaj... Kot si rekel ti, Marko, ja. Če prije Dallas nazaj domov 1-1, pa če doma dobi dve, je to spet 3-1, se pravi, iščejo eno tekmo. Ja, ampak tudi tako, kot Dallas lahko zmaga v LA-ju, lahko LA zmaga v Dallas. Normalno, ja. Se to je bilo, točno to se Dallas zgodilo. Dallas je ekipa, ki ima isto zmag porazo, doma pa zunaj v regular season. Ne? Dobesedno enak skor so imeli 25-16. Ne? Jaz mislim, da bo Kawhi prišel nazaj takrat, ko bo to potrebno, če bo zdaj Clippersi, če bodo vodili 2-0 po prvih dveh tekmah, bodo verjetno še malo spočili Kawhija. Če bo 1-1 ali pa mogoče potem celo 2-1 zadala, se bo mogoče Kawhi prišel prej nazaj. Ampak tudi, če prije prej nazaj, pa da igra 1-2 tekmi dobro,
zna biti, da se mu bo potem spet vnelo koleno in bo spet šel počivati. Tako da tudi če prije nazaj, ne pomeni, da bo odigral celo serijo. Govorijo, da bo Planika igral Game 2. Ja, mislim, Kava je bolj mašina, no, zdaj te slabe tekme od njega, zdaj je težko pričakovati. Vem, ja, samo zagotovo, je boljša, zagotovo je boljša opcija kot Kofis, ja, ki ga je nadomestil. Šest pik bo dovel, ko šest pik bo dal, verjetno. In, ja, in so z njim boljša ekipa, ampak to tudi spremeni njihovo igro na določen način in ne bi bila igra s Kavajem, ne bo igra tako Harden centrična, če tako rečem. Zagotovo ne bo Harden potem toliko imel žogo, več izolacije bojo na Kavaja igrali. Ne bo, ampak ne vem, kdo pol pokriva Kavaja, ker potem Washington gre verjetno iz Georgea stran. Mislim, verjetno Derrick Jones na polu Georgeu, pa PJ Washington na Kawhiju, domnevam. Da Harda pa kdo pokrijo? Harda bi mogel pa potem Luka ali Kyrie. Luka ali Kyrie. To je opcija in ravno zaradi tega. Jaz bi rekel, da Exum. Exuma ni, polo, ni prostora v prvi pol. Mislim, Exum ne bo začel tekme v prvi peterki, tako da moja, zagotovo bi ga bom potem nekaj prevzel. Moja ideal peterka dala za ko če Kavaj začne, bi bila Luka, Kyrie, Exum, Derek, pa Lively. E se to je mogoče, ne vem, naslednjo sezono. Kaj pol PJ Washingtona ni v prve postave? Ne, če ni, mislim, če ni potrebe, zakaj bi bil? Sam je potreba. Še vedno ja, rabiš nekoga, ki se kosa z velikostjo nasprotnih šterk. Sam, če se tek pogovarjamo, Exum čisti iskreno lahko v obrambi pokrije, Hardna ga lahko omeji na 13 do 15. Ne? Mislim, Exuma bi kvečem lahko začel v prvi peterki, če bi Derika Jonesa dal ven, ampak potem ima še vedno, mislim, še vedno... Sam jaz bi rekel, da je Derrick Jones boljši, mislim, ja, boljši defender, ko pa je PJ Washington. Ja, jaz se ne strinjam tukaj. Mislim, da je PJ Washington, zdaj, če bo Kawhi igral, tukaj rabijo velikost PJ Washingtona in moč, je Derrick Jones preveč, premal masema, no, za pokrivanje Kawhi. Tam po drugi strani smo danes videli, kaj je delal Harden z PJ-om. Mislim, Harden je v prvem polčasu to delil z vsemi, ki so ga pokrivali. Na trenutke sta ga PJ in Derrick Jones dobro pokrivali, ampak že spet, če se vrnem na lansko serijo proti Sixersom, je Harden imel dva strelska izpada, izbruha, potem pa pogrnul na ostalih tekmah. In to se v bistvu že celotno... Ne pričakujem, da bo Harden igral tek dober, ko pa je igral danes celo serijo. To se celotno njegovo kariero v bistvu že ponavlja, ta vzorc. In ja, ampak kontekst je bilo podoben kot to tekmo prvo. Ni bilo Embida prvo tekmo, danes ni bilo Kawhija in je Harden potegnil. To je razlika potem v seriji. Nihče ni pričakoval lani, da bo Embid totalno razpadel proti Bostonu, tako kot je. Pokerjat bi mogel Boston Embiid takrat. Harden je svoje naredil z dvema tekmama. In če zdaj slučajno še dobijo, pa da gremo po Žigetovo, da ne igra Kawhi drugo tekmo, pa da zmaga še eno tekmo brez Kawhija, Harden, je to je ta X-faktor, ko sem omenil. Spomnite, kaj sem vam rekel. Harden je X-faktor v tej seriji, ker če bo Harden normalen, pa če bo Harden isti kot začetka, če bo Harden isti kot začetka sezone, ko so šli 25-6, Dallas bo zelo težko to serijo zmago, ker nimajo potem kontrole nad napadom. Na tudi točno to smo govorili. Samo te ni bilo. Samo pogovarjamo o tem, da o Hall of Fame igravcih je tu 4-1 samo za Clippers-e. In nekaj se moramo zavedati, da ti igravci, koji imaš Clippers-i, 4-2 te počujem, ja, bravo, imaš pravo, sorry, Matic. No, zdaj, edino ne vem, če Luko ne rejte. Ja, za enkrat, če ni uspel nič. Nima še ringa. Pa MVP-a nima. Luka bi lahko zdaj zaključil kariero, pa bi bil v Hall of Fame, glede na to, kaj je v Evropi dosegel, pa tudi v NBA. Ne, sem ma pet. Ne, hecam se. Ne, zabavim. Malo šale. Ne, ampak glih to je to. Glih zadnji sem gledal eno, mislim, ene par teh... analitikov ameriških in ne vem,
v tej seriji je šest future Hall of Famov, štiri je scoring championi, dva MVP-a, tri je dva MVP-a finala, nekaj takega, ali en MVP finala, tudi da v bistvu ful je loaded ta situacija in moramo se pa zavedati, da pač prva tekma ne pomeni načeloma nič. Jaz načeloma pričakujem oziroma upam, da bojo Mavsi se tu iz današnjega poraza naučili, kaj treba narediti, pa kaj ni treba narediti, ker danes so delali veliko stvari, ko jih ne bi bilo treba delati, tipa Lukatove podaje ven na šut, ko jim itak ni stekel, se vem, razigravati igralce, pa se na temu, ampak če imaš možnost zadati dve točki, pa če daš od tega možnost ven na trojko, ko veš, da je, ne vem, ena, tri, je to mal glupo. Mislim, mal, ja, o tem smo že govorili, gledam mal izjave po koncu tekme. Luka je govoril, točno to je omenil, da so bili drugi polčas dosti bolj fizični tudi v obrambi in da morajo pač tako igrati celo tekmo od začetka in da mora tudi on biti bolj agresiven od samega začetka in da je bila to njegova napaka. Sam njemu danes na primer njemu ne moramo očitati, da je bil slab v obrambi. Za Luko. Ne, se je noben ni rekel, da je bil slab. Tudi v napadu mislim, da sta dala Luka in Kairi. Mislim, 33 točk Luka, 31 Kairi. Ne, to celoten 33 pik od njega je fake. Čakaj, ne. To celoten preostanek ekipe. Ok, a je pol tudi preostanek ekipe 33 ekip fake. 33 točk fake. Ne, ampak od Luka je 33 točk fake. 33 točk Kairi, 31 preostanek ekipe pa 33. Koliko je to fake, koliko je to real, me niti ne zanima. Ampak rabe ostali roleplayeri več odigrati. Gafford je samo menil, da je bila njegova napaka, da ni bil pripravljen mentalno na tekmo in da more biti dost boljši. To ni ključ, da je bilo slab napada. Podobno so rekli ostali roleplayeri v Dallasu, zdaj, ko gledam izjave v tekmi in to mislim, da je ključno. Tudi Luka in Kairi morata od samega začetka bolje odigrati in igrati dosti bolje kot na tej tekmi, ampak celotna ekipa more to narediti. Nekaj, ampak bodo roleplayeri rekli, da bi lahko Luka bolje odigral v napadu slučajno. Luka je rekel, da bi lahko bolje odigral. Ne, rekli ti, da so drugi rekli, da bi mogli bolje odigrati. Želim povedati, da se več kot očitno igralci zavedajo napak na tej tekmi in upam seveda, da so se nekaj naučili iz tega. To je pa tudi konc koncev šport pa življenje kot tak. Nekaj se naučiš iz napak. Bomo videli, kako bo zdaj na drugi tekmi. Ampak želel se sam povedati, da več kot očitno vejo, da niso odigrali po svojih zmožnostih in mislim, da je to več kot jasno vsakemu, ki je spremljal to ekipo celotno sezono. 30 tekem, ne celotno. Celotno sezono, nekatere igralce, druge pa 30 tekem. Mim grede, Lillard ima 19 pik po prvi četrtini, bo pokerjal Janis. Ja, bomo videli, kako se bo ti skončal. Mimo grede za konec oziroma pred koncem debate lahko še omenimo, da je NBA Liga razglasila finaliste za tiste glavne nagrade po koncu sezone, pa lahko mogoče sam na hitro še tole omenim. Za clutch playerja leta so finalisti Steph Curry, DeMar DeRozan in Shai Gilgeous-Alexander. Obrambni igralec leta Bema Debajo. Ki je Kairi v tej? Ok, počaki. Bema Debajo, Rudy Gobert in Viktor Wembanyama. Najbolj igralec, ki je najbolj napredoval, Tyrese Maxey, Alperen Şengün in Kobe White. MVP, tista nagrada, ki mnoge najbolj zanima. Mislim, da nobenega presenečenja. Finalisti so Luka, Shai Gilgeous-Alexander in seveda Jokić. Za rookija leta so finalisti Chad Holmgren, Brandon Miller in Viktor Wembanyama. Šesti igralec Malik Monk, Bobby Portis in Naz Reid. Za trenerja leta pa Mark Dagno od Oklahoma, Chris Finch, Minnesota in Jamal Mosley, Orlando. Mislim, da ni kakšnih večjih presenečenj razen
ki si rekel, ja, seveda, bi lahko, ne samo Kajri, tudi Luka, bi lahko bila med klači igralci, pa mislim, da bi še kakšenega lahko tukaj najdel. To se ne, Luko ne moramo to vrstati, zato ker iskreno povedal, da je bil Kajri veliko bolj klač leto. Kajri zaključuje. Je bil, ampak Dallas je, je bila najbolj klač ekipa letos. Ne, ja, samo zaradi Kajrija. Zaradi Kajrija in tudi Luke, ki je odlično igrala. Kajrija je dobesedno, dan se tudi imel v tretji, recimo 20 pik na 8-8 met. To je brutalno, kaj je delo. Probo je vse, da je probo vrniti danes tekmo. Mislim, v tretji četrtini, v zadnji je potem Luke. Ja, pole je itak. Ja, pole je mogoče malo se cec, pa je bilo konec. Mislim, prišli so na 12-13 pik, dobro, zmanjkali časa, ne spet pretiravati. Največja fora je glih tega, da kakorkoli smo lahko mi vsi Luka Dončić fani, kar smo, jaz prvi v tem. Yes, I'm calling from America, Los Angeles, actually, and I don't know anything about the language you're saying. I just watched the Clippers beat the Mavericks, and I just want to say, I love Zubac, I love Croatia, and we have the better player, and I think we have the better team, and it seems to me that Luka is a very hard player to play with. It seems like a lot of people that play with him have a very hard time, and if he gets 40, if he gets 50, that's fine with us, because at the end of the day, we're fine with him shooting up as many shots as he wants. Do you think Gafford is better than Zubac? Who cares? You gotta be pretty sad to join a space in another language. No, I didn't join. I just accidentally typed in Mavericks, and then it just showed me the space. I don't know. It's just one game. Just one game. We'll see how the series ends. Let's be respectful. What do you think? Was Clippers' point to winning this game? Zubac. I really think it was Zubac. The rebounds. He's so much bigger, so much stronger. You think Zubac or do you think Ty Lue? Ty Lue, yes, of course. Paul George, James Harden. You know, they're the faces of the team. Russ, but without Zubac today, if Zubac didn't have the game he had today, I really think we would not have won. Sorry, if you're a fan of Zubac, please spell his name right, okay? Yeah, Zubac. Yeah. Is this a Slovenian? It's Zubac. Yeah, it is. Oh my God, I'm so sorry. I thought it was Serbian. No, it's sorry. All good. No, it's okay. I think especially Matisse liked that you joined. So that you always enjoy Mavericks and Lucas Lander. No, Lucas Lander. I'm sorry. I thought it was Serbian because I saw somebody with Jokic. Možemo pričati po naše, ne sikiraj se. Yes, whatever you said, I agree with that. Sure. Sure. Okay. Okay. Thank you. Thank you for your. We'll see you game two. Okay, sure, thank you. Join again and we'll talk after game two. Okay. And Dr. Drew will take care of the Lakers, don't worry. Dude, of course. you should join after game two as well, because I think this situation here, we are very objective. So yes. We talk about Clippers and bad stuff about Mavericks. Ok, fanti, ura je počasi, se približuje drugi in bomo šli proti koncu. Jaz bi vas vprašal samo še za vašo napoved, kaj se tiče druge tekme, kaj pričakujete, kaj se bo zgodilo? Mavs in six, yeah, I don't know, because they scored 30 today, Kyrie scored 30. If, what's going to change? They're going to score 30 again? They lost by 20, really, the last 2 minutes of the game? we were just throwing up three-pointers. Do you honestly think Amir Kauf is going to shoot 50% from three again? Nope, Terrence nope. Mann is going to shoot 3-for-3. Nope. Wait. He has 6 points. We'll Russell Westbrook is going to shoot 50% for three. Just those three scored 7 threes. We're 7 from 11. 7 for 11 from 3. And they'll never be 7 for 11 again in this series. That much I'm willing to bet on. Do you think Kawhi? Yes, me too. I agree with you, because we'll have Kawhi to replace him. Thank you. K-
Kawhi won't shoot 7 on, for 11 stores, as well. On which stores do you have Kawhi on second on game two? I have a really good feeling he's gonna come in, and if not, we still won without him, you know. So this was really a game that Mavericks, you did. That I give you props. This game. That I give you props. But still. Yep, Luka. I don't know what happened to Luka. He wasn't the same like the end of the regular season. But I don't. Do you agree? I just think sometimes it's hard to play with him because we've seen him. We've played against him 3 times now in the playoffs. So I really know. He cooked you 3 times, man. No, he didn't cook anyone. That's Luka had a bad, awful game. We Luka all by himself, he cooked you. He just got He has the worst records against the Clippers in the whole league. That's Luka's got a worse record, bad record, and he played badly. He still put up 13-6. Oh my God. And it was a bad game. Yeah, so he lost let's see what he does when points. He has a good game. Okay, inshallah. We'll see you next game. See you guys. Maši, kdo kakšno napoved zapovedati na hitrico, če ne bomo počasi Če bo Kawhi nazaj, po mojem Clippers je 2-0. Okay. Če pa ne bo? Zelo težko, ampak se strinjam z Maticom. Z tako predstavo, ko so danes naredili, zelo težko, jaz Matica ne maram, Matic. Ej, nisi edino. Sem videl med komentarji, nekateri želijo, da benamo Matica, ampak ne, je dober, da bomo pluralnost. En je tudi tebe poflejmo, si dal za tisto, ko je tebe poflejmo, Andrej. Se ni zabat, Matic. No, bomo radi več različnih mnen tukaj in je dobro, da se feeling, ampak še se strinjam z Maticom. Če bo Kawhi igral, pa če bo Dallas igral, tek kot Dans igral, je 2-0. Ampak če ostajen, Mavs in 6. Dobar, jaz se strinjam, da lahko Mavs še vedno odločil serijo v Samo nekaj bi še, I wanna shout out Leontine, she was at the game today. She had like a bad experience, she's like a big Luka fan in USA, so I know I feel bad for Leon. Yeah, she was, well, yeah. She had a really bad time. She didn't like it was a whole experience for her, and then like they showed up basically. Yeah, with the white flag. Well, they didn't. Navijačica, exactly. Vzgojiteljca v vrtcu, ki svojim otrokom daje pobarvanke z Lukatom za in jih uči v Sloveniji, tako da zelo prijazna gospa. Ampak ja, na tekmi je bila pa nažalost videla tole bedo, ki smo vsi morali spremljati. Ampak jaz verjamem, da bomo videli povsem drugačen obraz Mavericksov od samega začetka. In da ne bomo, da saj začetek tekme niti približno ne bo tako, kot je bil danes. In mislim, da so se nekaj naučili na tej tekmi. In mislim tudi, da je dobro, da se je zgodil ta poraz na prvi tekmi. Tako na začetku so fasali po prstih, pošteno jih nadigrali, v bistvu se osramotili na nek način in mislim, da bomo res videli na drugi tekmi, ne glede na to, ali bo Kawhi igral ali ne bo, videli povsem drugačen obraz Mavericksov in dosti boljšo igro, bolj agresivno igro, predvsem od samega začetka. Mi grede še vprašanje, a kdo gledal tekmo na A kanalu oziroma na Areni? Ste svi gledali tam? Ne. Jaz sem gledal na kanalu. Odaj sta Štucin pa Lamut, a se nima dvema, mislim, kakšno komentiranje to bilo danes. Definitivno, to je bilo najhujšo, to je bilo najhujšo komentiranje. Kuda sta dva pijanca v lokalu res, noter, pa se pa nabijata neumnosti, res, levo, desno. Res. Jaz še toliko takega slišam. Stare je za njiju. Ne, mislim, to pa res. Stare pijan je boljši bil od njih dve, kaj sta ona dva danes bluzla. Res. Tam je Štucinje iz tega komentiranja sem jaz prej postavil vprašanje, a bi imel Westbrooka za 8. igralca v ekipi? Ja, ja. Ker sta si ona to postavila vprašanje, pa sta oba rekla, da ne, logično, da bi imel. Zdaj ne vem, če je to ravno
Ja, ne vem, če je to ravno najboljši primer slabega komentiranja. Ne vem, nisem poslušal, tako da vidva sta očitno zelo razočarana, ampak... Ne, mislim, Štucin je govoril, 28 pik je bilo razlike, začne Štucin, to je super zadala, še tako, da le dobijo in da bo to na drugi tekmi dosti boljše. Pol je bil kao preobrat, pa je že Lamut začel, zdaj pa imamo šanso, dejmo, pa mislim, ne vem, kako je, se pravim, takšne stvari... Ne, res je bilo, ja. Mislim, vidva sta mogoče tudi malo pristranska. Ne vem, me prav zanima. Ne, sve smo s tih fan klubi, pa Mavericks v tej seriji, pa vsega, ampak v nekem trenutku je bilo to... Neposlušno. Otroški vrten. Dobro, ne vem, se pravim. Nisem vajno mnenje povedala sta ga, lahko tudi poslušalci še, če želijo, povejo svoje mnenje v komentiranju. Jaz sem na League Passu poslušal. Ne, tudi jaz, pa čeprav tudi tam. Ja, jaz pa ne morem, zato ko sem na Ameriki, pa sem mogel VPN uklopiti, pa sem mogel francoske pedre poslušati. Dobro. Ne. V redu, dobro, mislim, da je čas, da lahko počas zaključimo. Lep večer vam želim še naprej v Slovenijo. Enako. Hvala, enako. Velja, hvala, da si se pridružil. Žiga, hvala tudi Matic, vse pravim. Matic ima pač drugačno mnenje in je dobro, da imamo na Spacih malo bolj žive debate. Malo objektivnost, če gremo, a ne? Ne, mislim o objektivnosti. No. Včas malo bolj... Danes sta vlapo, danes sta postreno. Mogoče malo preveč na kakšnega Jerryja, Springerja navlečeš kakšne debate. A zdaj smo že pri Springeru, smo že skipa, pa še eno na slavno. Ok, na skipa in še eno. Kaga rad. Na malce nižji nivo bom rekel. Ne, lej, dan sa lepo povedala. Nisi super, idealen si bil. Lej, ampak samo včasih treba povedati tudi še iz drugega zornega kota. Ne? Se strinjam. In to velja, mislim, ja, treba povedati iz Luka iz zornega kota. Velja. Samo naslednjič, ko nas bo več, moramo malo paziti, da ne govorimo drug pred drugega, sem imel par komentarjev, ker se ne sliši potem dobro. No, se mene tako ne bo, ko dala zmaga, tako da krvi. Ja, se to pa že vem, podlasta, to pa si podlasta. Dejim, da naslednjiče zmagajo. Ne, ampak ne moraš reči, prišel sem po porazu Denver Dallas, tako da ne moraš mi nič reči, sem prišel tam. To je bilo edinkrat. Ko pa vi zmagate Utah, pa tele San Antonio, pa res ne mislim hojiti naprav. To pa, nima smisla. Ja, to pa brez. Ja, sorry. Dobar. Sorry, champion. Točno tak, dvakrat mogoče. Velja. Marko. Dej, ti si host, če hočeš, da zaključimo, pa gremo spat, boš mogel tudi zaključiti. Ne vem, gledam sam, če bi še kakšen komentar omenil, kaj je bilo res dosti. Ne rabi, ker bomo spet podaljšali. Ura je 2-3 minute, jutri je ponedeljek, delovni dan. Hvala vsem, da ste v takem velikem številu in tudi po porazu nas poslušali. In upam, da se vidimo oziroma poslušamo naslednjič po zmagi. Pa pred tekmo seveda bomo, če bo, naslednja tekma je iz torka na sredo, če se ne motim, tako da ne bomo takrat, ne vem, a bomo imeli mogoče v torek. Če bo, ne, jaz mislim, da bomo imeli v sredo, zvečer pa je to. Najbolj verjetno v sredo, potem pa naslednja tekma je iz petka na soboto, tako da zagotovo, če ne petek, soboto, pa nedelja, potem že spet ob 9.30 naslednjo nedeljo isto zgodnja tekma, tako da bomo mogoče pred in po tekmi imeli kakšen space, ampak v Madonna, ja. Vidi, zdaj sem pogledal, koliko je ura. Dejansko sem imel občutek, da je malo manj, ampak je čas, da zaključimo pa nač, želim vsem čim lepši začetek tedna, čim manj stresen, pa se slišimo na naslednjem spaceu in, koliko si rekel Marko, upam, da po zmagi na Maticovo nesrečo. Lep začetek tedna želim in se slišimo. Lahko noč. Živa.